Joker Out Podcast. Lepo pozdravljeni v prvi epizodi Joker Out Podcasta. Z vami smo Jan, Jure, Kris, Nace in Bojan in z vami bomo naslednjih 10 epizod. Prvič v življenju delamo podcast in v teh 10 epizodah se bomo spustili od začetka zgodbe oziroma dvignili od začetka zgodbe Joker Out leta 2016 pa do konca tega desetletja za naš band, se pravi do nekje junija 2026 se bomo popeljali. Prva epizoda je posvečena človeku, s katerim se je v bistvu tudi vse skupaj začelo. Martin Jurkovič je z nami. Bilo bi nepravično od mene, da bi se delal kot da Matica Kovačiča na začetku pač benda ni bilo. Tako da Matic je bil tudi planiran, da bo danes tukaj z nami. Nažalost smo pa že postali odrasli ljudje, se pravi, nismo več srednješolci, ki se malo bavamo. In je Matic danes pa zaradi neodložljivih aktivnosti moral pač skenslati svojo prisotnost v studiu. Mi smo pa na precej, bi rekel, zahtevnem urniku, tako da se tudi mi nismo mogli toliko prilagoditi. Tako da Matic, hvala lepa, da si hotel biti tukaj. Ful nam je žal, da nisi tukaj. Ampak, evo, Martin pa je tukaj, pa se bomo s tabo danes ukvarjali, pa te malo mrcvarali. Ko me čakam. Lahko tudi vračaš udarce, seveda. Ja, vsi udarci so dobrodošli. Kje začnemo? Jaz bi sam rad povedal, da mi bojsi niso povedali, da bi se lahko pripravil za te udarce, ne, nazaj, tako da upam, da bomo imeli na repertoarju. Mi nimamo pripravljenih udarcev. V bistvu point današnjega pogovora je, da se kolikor se le da iskreno, pa kolikor se le da sproščeno, glede na to, da smo že res veliko časa v življenju skupaj preživeli, pa marsikaj skupaj čez dal, da se poglobimo v to, iz česa je v resnici ta zgodba Joker Outov ratala. Kaj dejansko so bili te vzgibi, ki so neko otroško zanesenost, pa neko ljubezen do glasbe, pa do druženja pripeljali do tega, da smo 10 let kasneje tukaj na teh kavčih v snemalnem studiu in se pogovarjamo o tem, kako je minilo 10 let. Tako da še enkrat najlepša hvala, Martin, da si tukaj. Valda. Pa če si za, se lahko mogoče vrneva v leto 2006, ko sva se spoznala. Ker v resnici se je tam nekako vse zasidral. Lahko. Moja mama bo zelo vesela, da se o tem pogovarjava, ker je ona del te zgodbe. Ja, Nataša živijo. In mi je doma rekla, da je ona tudi Joker Out mami in da zakaj ni v podcastu. Tako da evo. Tako da to je za njo. Bomo še eno epizodo samo njej posvetili. Evo. Jaz mislim, da bi bila zelo vesela. Jaz se pa s tem ne bi strinjal, ker bi me ker pol bi bili šele udarci. Ampak saj ne vem, mogoče smo to enkrat celo že govorili. Verjetno smo kar velikrat že govorili, ampak vse lahko na hiter recapamo. Ampak hiter recap je, da je Bojan ekstrovertiran že kot probably rojen ekstrovert. Pozvonil meni na vrata in moja mama se je javila in Bojan je postavil vprašanje, če imamo kaj otrok doma, ker bi se on z njimi igral. Kontekst je, da se je Bojan lihkar preselil v par sosednjih hiš stran. Jaz pa se mi zdi, da sem se takrat vozil s kolesom na koleščka, ker nisem še znal voziti kolesa in sem bil kar velika... Ne, nisi. Ti si že vozil. Tomaž. Tomažni, ok. No ja, pa sem imel pa ščitnik. To si pa imel, ja. Ker sem bil kar velika, kako ne rečem, mevža. Lepa beseda. Za take stvari takrat. No in v bistvu je pol mama poklicala mene in Tomaža, ki so se vozila s kolesom in tako smo se spoznali. Jaz nam nikoli pozabil. Iskreno to, da sem pozvonil pa vprašal, če so kakšni otroci doma, to mi je Nataša povedala. A imate kaj otrok doma? Ja. Cvetičen in fajl smo. Imate kaj otrok doma. Na mojo srečo sem bil star pač 6 let. Ne, ampak jaz ne bom nikoli pozabil prizora, ko sem vaju prvič videl. To je pa tako core memory. Martin na srebrno modrem kolesu,
pa Tomaž na ne vem kakšnem kolesu, se pravi, sta bila Martin je bil star 6 let, Tomaž pa 3. Tomaž na biciklu s koleščki in z ogromno rumeno zastavico, plastično od zadaj dvignjeno, zato da je pač so videli, kje je. En za drugim sta se tam na pločniku vozila. No, pa sam ta prvi prizor, ki sem prišel do tega, nam nikoli pozabil. Ampak dejansko smo se pa takrat začeli igrati in družiti. Tako je. No, potem je pa minil par let tega otroškega igranja in druženja, dokler nisi ti meni povedal, da imaš prijatelja Škrlepa, Luko Škrlepa. Ja. Sošolca v bistvu. Sošolca in sošolca tudi v glasbeni šoli. Ja. Ti si namreč igral klasično kitaro. Tako. Luka je tudi igral klasično kitaro, jaz pa on sva tudi en duet igrala skupaj in Luka je takrat čuden, zdaj če pomislimo, več vadil, kaj jaz na tisti točki. In smo potem, ker sva mi dva itak skozi gledala Green Day in podobne YouTube videote, pol da bi z Lukatom mi nek band naredili. In pol je Luka prijel za kitaro, zato ker on je imel zlato priznanje iz kitare, jaz pa ne. In zato si bas. Zato sem jaz bas prijel. You were second. You were second, to je žaretov. Ja, basically. In tudi moj oče je imel bas doma, tako da je bilo še convenient. Ampak to je ful zanimivo, to je v bistvu Matjaž takrat kupil, se pravi oči tvoj bas. Ker zares... Ne, moj oče je že imel en bas. A pa ni bil... Moj oče je že imel en bas doma, pač on je igral v nekem bandu v vojski in je pač imel in kitaro in bas in vse. Ampak pol zelo kratkem, ko smo se mi začeli malo več igrati, je pol... Je že prišel ti z bas. Ja, je pol en tale, kako smo že rekli, Stormtrooper. Ja, Stormtrooper. A to on črn bil? Črn, To je že od samega takrat. začetka. Lik to je, takrat je Oh Matjaž... my god. Jaz moram povedati, se pravi, ful ključen moment, zdaj smo prišli od tega, ko smo se itak pač pogovarjali skozi celo življenje in z muzičarji in med sabo, te kleti v bajtah so ponovadi momenti ali tako, pa pač neko tako. zaklonišče v bloku. In moja klet je bila prva. Tako. Moja klet je bila prva, tle Točno lahko tudi to. oče, Matjaža pozdravimo. Te preselili. To je bilo za kratek čas, se pravi, Martinova klet Je bila bil prva. prostor, kjer je bil od spodaj, jaz ne bom pozabil, se pravi, so bil štender, 3 kitare od Matjaža. Tako, To so tudi bile- Feršt od Matjaža, Mengeš, Še vedno melodija Mengeš, Feršt. In te kitare so v bistvu bile, jaz se spomnim zdaj za nazaj, da so vse 3 kitare, ki nikoli v življenju nisem še slišal. To so bile to Ne, hude ena kitare. je bila Squireca, ampak okej. full lušna. Dve sta bili pa neki dve pa vintage, hu- neki hude kosa. Ampak kar neki, ja, pač, mislim, takrat neki jugoslovanskega, ki se je igral, Kahunaus, ja. Ja, ampak čist hudo. Pač čist hudo. In on nam je kazal akorde in nas učil komade, ja. Ja. In v tej kleti smo se v bistvu mi pol začeli dobivati. Ne? Spomniš, kako smo, ja, v bistvu sva ti pa jaz, se pravi Natašo pa moja mami klicala za Smoke on the Water, da jim pokažemo. Tako, tako. Ko je bilo to takrat, stari, jaz se prosim, da sem imel feeling, staj k vamo pa mi zdaj vam pokazali. Ja. Pa distorzija itak. Mami, zdaj se pa odliv vse. Ja, točno tako. Fantje. Take a seat. Pa na basu, bom. No in pol v bistvu, jaz imam full meglo, kar se tiče iskreno tega dobivanja našega, jaz se ne spomnim tega. Pač mi smo bili pri meni doma, dokler pol ni Matic prišel. Matic je bil pa tudi na osnovni šoli in mi ga je nekdo se z njim družil, mislim, da Vitja. Ker je bil on en let starejši. On je bil en let starejši in mi je rekel, da on pa bobne igra in jaz sem šel do njega sam in on je meni dal na slušalke. Vsak sem imela eno slušalko od Green Day ali neki tasga noter, basket case in on je pač tolkel čez to in meni je bilo crazy. Meni je bilo to takrat, to je zdaj pač, to je to. To je to in pol je Matic prišel, samo moja mama je tako rekla, bobni out. Ja. Bobni out in pol... Spomniš pri meni, Hmenu kletka. A pa te? Takrat je bil prvi premik. To je bilo prvi premik, torej Bobni out, Nataša je bila tako v lifeu. Sploh ni, Ker pač- niti enkrat niso tam bili, pač sam out. Sam ne bo se zgodil. In pol je bilo, ok, jaz po mojem, da niti nisem čisto zares povedal mojim, da je to plan, ampak kao, da gremo Bobni Hmen, 10 minut, pismo od sosede, Ja, pismo. nikad više, prosim. Tako. In pol je bilo pač, zdaj rabimo plc, ne? Ja. Pa Ker ste imeli ta problem to hitro. takoj. Takoj. Ampak Jaz sem imel kar srečo, da sem Ampak postarila pazi, to za- doma prenašala. Ja, ampak le za kontekst, moji so bili ok, bi bili s tem.
ne bi bili probably, da bi to trajalo. Na dolgi rok. Na dolgi rok. Ampak tako, pač s tem, da smo mi tisti dan tam razbijali, so bili pač ok s tem. Ampak čist za referenco, res je klet, ste bili vsi prmen dol. Ploščice, zidovi, to je po mojem bilo... V prvih letih je res ferž na 10. To je... Pač, pa se veš, kako je, bobne, pač ne bomo mi Vse je zdaj. fauš. Vse je fauš. Pač uglašen nisi, po moje, pač brez veze. Plus, če se ne motim, je ta soseda, ki je pač dejansko v sosednji kleti imela za slikanje nek svoj atelje, se pravi, si pisaš, da slikaš in mi uletimo dol. 12 let mulci, da toče, ne, ni šans. No in pol ne vem kako. Pol smo šli pa do Škrlepove babi. In ta klet je še zdaj legendarna in v uporabi za druženje. In Škrlepova babi je še živa pri 94, se mi zdi. In se nas spomne vse in bere časopise, jaz sem se njo pogovarjal 2 tedna nazaj. Res je, in je tako, kot bi rekel človek, gospa z velikim G-O-S-P-A. Res. Ker nas je tako imela rada in tako nas je lepo sprejela v to klet. Pač, in tam smo lahko razbijali, res, da smo mi pred 12 letih imeli plac. A ješ, tako, kot so pač tebe so pustila, ne? Mi smo pa zdaj prišli, se pravi, iz tega, da Nataša je bila tako live unavte pri meni v kleti, moji in sosedi so bili tako klet, pač no way, se pravi, si že vržen iz 2 prostorov in pol priješ nekam, kjer te pa tako sprejme in je bilo tako, no, jaz se spomnim, da je bilo ful magično in da smo toliko enih teh prvih stvari v življenju doživeli. Evo, imam posnetke, stari, iz... Imam posnetke. Evo, to je Škrlep, ja? Pa Kovač. Apokalipsa band majica. A si ti kaj pogledal to kitaro, sem? Dej na pauzo. Jaz fiks nisem vadil. Pa je Škrlep tudi. Škrlep pa še fulman. Ampak sem si pa poslušal, ali pa kaj ta zdaj. Se imaš sliko Kovača, ki se za glavo drži. Lahko sam, da povemo ljudem, se pravi, kva zdaj gledamo. To je v bistvu že recimo da leto 2013, bi si mislil? Ja, 2013, po mojem, ja. Tako da band Apokalipsa obstaja že eno celo leto v tej fazi. In ker so Martin Matic in Luka hodili na osnovno šolo dr. Vita Krajgerja, na katero si hodil tudi ti, Kris, pa na katero je hodil tudi Gušti, tvoj oči, Tako. Je za obletnico, če se ne motim, 80. bilo mišljeno, da se posname himna vaše osnovne šole. Ja, torej, takrat je gospa Darja Grm, ki je bila učiteljica za glasbo, pristopila do... Velika podpornica benda. Velika podpornica benda, Ja, tako da res je. shoutout. Pristopila do mojega fotra in ga vprašala, če bi pač napisal šolsko himno. Moj fotor je bil takoj za. In da bi pač to posnel šolski bend, ker je takrat že vedela za vas, ne, očitno. Ja, mi smo nastopali tudi na vi ste že osnovni, nastopali že na šolske v prireditve? 6. razredu, brez tako. bobnarja tudi enkrat celo se mi zdi. Ali pa ne, no, ne vem. Ampak, in ti si bil takrat že zraven, ampak in je Nisem bilo bil posebno- pomembno, nisem bil posebno da so pač člani oziroma šolari iz pač te naše osnovke in zaradi tega so pol sestavili band z Jurkotom, Kovačičem, Škrlepom in pa pevko Niko Slugo. In so pač začeli vaditi, oziroma da bojo oni posneli ta projekt, ta komad. Pa so pa mene prosili, če bi jaz bil lahko kaj novinar za to. A smem jaz vprašati, zakaj si bil ti ta izbira? Zaradi tega, ker si od Guštija sin, Probably, evo, to je moj Nepal baby moment. Okay. Eden izmed. Ej, majke mi, za vse une, ki nameče naprej, kva vse so mi dan zelo rečeš, brat, edino, kar so mi dan. Je novinar. To, da bom jaz novinar tega projekta, ker šola ni imela denarja, ampak rabo se je denar, da se to posname. Okay? Zaradi tega so oni, kao bom jaz snemal in to na Facebooku sem cel page za Vita Krajger naredil in da bom jaz tja objavil in pač generiral interes, da bomo mi lahko dobili nekaj denarja, da se to posname. Okay? To je bilo čist neuspešno, kar se denarja tiče, tako nisem Donirali so edin, Tvoj fotor je moj fotor, Tvoj fotor je edini, ki je doniral. pa trener za basket moj, Dario Gelič. In imam Čarov Darjan. Dario Gelič. jaz že Pa od Matjaž Jurkovič. Jaz že 10 let imam plan, da mu pošljem CD, pa napišem sporočilo, da hvala, da je verjel, da mi je 20 evrov enkrat, ki me je pelil na neko tekmo ali neki, evo, to je zato, ker zbirate pare. To je zdaj tvoj trenutek
da se mi zmenimo, da bomo mi Darju poslali v bistvu našo prvo ploščo. Res, nujno. Evo. Ja, no. In zaradi tega sem jaz snemal in sem hodil na vaje zraven. In pač moj To je tvoj posnetek. Jaz to snemam. In poleg tega, da smo to snemali, A ni to hudo? poleg tega smo pa tudi snemali, pridemo še do tja, ampak snemali smo intervjuje tudi z vsemi udeleženimi. Bomo tudi pol pogledali. A pa si ti sprašval? Ja, jaz sem intervjuje. Pa to je preden smo mutirali. Ja, ne. Ja. Sej, Le Matica, stari, ki je bil že Isto pozo. Ker meni nadzvadu. pa je moj fotor, Pa ki ta proba šala od biti fotorja. političar, kao neki mi manjka. Pa verjetno je bilo boben, kitara, vas. Veš, da tudi Martin tukaj ponosno ne stoji, ampak gleda v tla. Ne? Ja, itak. Če bi dodal 3 BPM treš. To bo razlika. A ni najhujš, da smo mi, sorry, sem te ostal za sekundo. Kokrat smo mi bili v studiu, Ja. na točki, ki smo sedeli vsi tako in bili tako, to ne dela. Dej, kaj pa? Ej, kaj pa če ga Jaz mislim, da za Daj vsak samo malo komad, hitreje. vsak ki smo komad ga kadarkoli Dva posneli. BPM-a gor. Po mojem, za vsak O, to je komad, to. ki smo ga kadarkoli posneli, Ja. so bile izpraševanja glede BPM-a. Če bi bila, kaj je največji manjko kvalitete benda, je ne znamo BPM-a določiti. Ampak imamo tudi take BPM-e, ki je res zajeban. Ja, res imamo, ja. Ki Ampak, a ima veš kaj? res veze en BPM. Ampak vsakič pridem do tega vprašanja, pa kako noben nima stari tega, sam nimamo skozi tem BPM-om problem. A res si Sam vprašal? ni vsi v krog, Ja. ne, to. Ti delaš sam Ja, znotraj ne, saj enega valjda, benda. ja, Jaz sem že valjda. tako, to je vsak projekt ever je tako, pismo, dajmo probati še en BPM gor, ja, premalo, dej 2 preveč. Kao, sam jaz pa čutim, da je bilo lahko počasneje. In pol Ja, nekaj ko je kao za minus 2, štiri na ja, koncu, kao ja. tako in pol je to. In pol velikrat prideš do tega, da bi un originalni, zdaj imamo ta najboljši. Itak. Demo je vedno najboljši. Demo je vedno. Easy lover Sej moment. ne vem, aj tle še. Lep neki tam kao, ja. Uno, kar je na zadnje v klasični vadu. Plakati gor, ki so stari. Joj, fuck. Akordi, ja. Drugač, moram reči, da mi je dal za linijo za takrat, pač tako ritmično je bila. Ampak to je bilo... Pač drugače teh videov je ful, sam nič ni tako ful smiselnega. Joj, kako bilo to Čakaj, samo. imam pa, čakaj, my tlele God, še kakšen nekši. je to throwback. Jaz sem tako najbolj, Ne vice zdaj to več. Tako da vzamem po strani. Ja, nego kje pa je. Drummer, hudo. To pa je še to je fix Cooper drummer imel. Ja. A veš, un youtuber. No, ravno je dvaju. Ja, mene, a vi pogledal? A ne veš pogledal, kje? Oj. To kot nadnarja, lega 5 evrov. Kaj sad? Daj pa luč. Daj pa luč. Ja, upali. Moram jaz. Luč ni, lega ne gleda. No, ja. Drugač, Zakaj si nekaj sta pijana, kad rekel? da se spomniš, ko smo 2 evra zbirali v Lind čokoladah. V nekih v rdeče Linduna čokolada, taka romboidna škatla neka. Smo noter po 2 evra zbirali, kao za band. In vsakič, ko šel na vaje, si probil 2 evra not. Kao da smo se imeli nabrali cash, a ne, nekaj. da smo pol imeli za kaj Drage kupiti. Da smo imeli kaj za kupiti in to je sam zginilo enkrat. Tam noti je bilo 31 evrov, kar je bilo za takrat nam crazy pred 12. In to je sam zginilo. Ok. A smo ugotovili, kdaj, kdo je? Kar lepo v babi stari samo. Ste za penzijo. Za To be fair, Cool, bi bila ja. edina takrat zaslužna za to. Za da jim ni. No, kot sem rekel, smo pa tudi snemali intervjuje z glasbeniki, ki so sodelovali in smo se tudi usedeli jaz, Kovač in Jurko čez cesto od Plavega bara v Pingvinu
in posnel tale krasen intervju. Že mi smo tle z Maticom in Martinom, in basistom skupine Apokalipsa, ki sodelujejo v šolske himne. Osnovna šola dr. Rita Kragerja. Donald. Pa imam par vprašanj za vaju. Kako si vse skupaj začel? Ja, najprej padla ideja med našo učiteljico glasbe, gospod Goran in pa bivšim gitaristom Bigfoot mame Duštijem. Sama sta nekako dobila idejo, da bi posneli na naši osnovni Kaj s kamera šejkom? Zdaj, kakor vemo, Sem roki držal. šol nima te šolske himne. In najprej se je učiteljica Grm obrnila na nas, seveda, ker nas pozna, da imamo band. In ste nas vprašali, če smo za, da bi posneli šolsko himno. Jaz sem umeril za kamero, zaradi tega se mi tresajo roke. Jaz sem se zadržal, da ne umiram. Aha, okej. O, moj bog. Je rekel. Potekajo tako, da dobimo se približno dvakrat ali pa enkrat na teden. Na vaje pride tudi Gušti, ki nam daje nekaj strokovnega, da nam pač izboljša naše igranje. Vaje trajajo cirka 1 uro, 2 uri, odvisno čisto. Delamo aranžma, kako bo komad zgledal in upamo, da ga bomo lahko na koncu tudi posneli. Aha, okej. Kakšna izkušnja je pa to za vaju? Ja, meni se zdi res fajn, no, zato ker smo začeli z nekaj demo, da ga je Dušti naredil in zdaj gradimo v bistvu cel komad sami in preizkušamo, kaj bi bilo dobro. Le, ker sem zožil kader. Za bas, za kitaro. Close-up naredil. Da vidimo, kako se gradi vse, cel komad skupaj in nam bo to tudi pomagali potem v prihodnosti. Ja, pa tudi dobivamo neko kilometrino s tem delom, z nastopom glavnih, ki bo z morebitnim snemanjem, če bomo zbrali vsa sredstva, seveda z vašim pomočjo. Huda. Plag. Sam noben ni do sam pogledal. Samo eno stvar povem, stari. Ko pogledaš dva mulca stara 12-13 let, koliko sta v resnici elokventna, pa koliko znata povedati, pač dejstvo, pa koliko se lepo... Točno to. Jaz sem v tem intervjuju, prav spomnim se, prvič slišal beseda kilometrina. Jaz sem bil tako, kaj si ti kar povedal, komač? Kri si bil gledko? Ja, no, cool. A ja, okej. Valda, ja. Ne, po meni je tudi hodo, v bistvu, koliko se uvajo kot pač v 13-letnih otrokih vid nekako vajna osebnost zdaj, ko sta odrasla. V bistvu tako, ful vidim vaju zdaj, že takrat. In to mi je tako neverjetno. Ful se vidi, koliko verjamete v bistvu. Ja, lik sem da je ful resna, mi da se tako ta himna bo... Pač to je zdaj, samo to je v life. To je zdaj projekt, nismo band, pa tako, valjda, da je pomislila na nas, ker pač ve, da imamo band. Ipak. Ni druge. Da koga pa pomislila, če ne na naju, ker imamo band. Fuck. In tako, a veš, bomo upamo, da posneli z vašimi sredstvi. Ja. Tako, malo že kampanja, stari. Ja, saj bila, saj to je bilo. Kampanja je pač. Band, kot smo mi. Kako mislite, da bo himna vplivala na šolo? Jaz mislim, da bo to, da je to v bistvu neka, kako ne reči, neka zapuščina naše generacije. A veš? Mlajšim generacijam, ki ne poznam, tudi kot sem Martičo kaj rekel, ne poznam veliko šol, ki bi imele svojo himno. In mislim, da je to kar neka, kako ne rečem, pozitivna stvar šole, ki se šola lahko z njo predstavlja tudi, torej šolska himna. Meni se zdi res fajn, da bo en del nas ostal na šoli. No, to lepo slišati. No, zdaj ste jih slišali. Jaz bi vas spomnil, da lahko še donirate na našo spletno stran. Pa spustite en like. Ej, ful hudo. A ste vi slišali, kdaj je to himno, drgač? Na YouTubeu še vedno. Slišal te himne? Jaz mislim, da sem, ampak... Za lirik video. Ja, lirik video sem bil pa še zraven, Pa naredili v Martinovi sobi na free lirik To je na video YouTubeu, makerju. stari. Se spomniš, Martin? Še kaj je bila prejšnja postavitev tvoje spalnice? Vem, vse vem. Noro. Pro featuring. Featuring Nika tudi. Band Apokalipsa, ja. Pa drugače čisto hudo zveni, če tako pogledaš zdaj. To so pa moji beki, če se smem pohvaliti, da sem bil vse. Res je, ja. Pa to smo pri Deklevcu snemali. Je pa res, smo mi to vse posneli. To smo vse mi snemali takrat.
Fejzer. Vedno več jih je priznal. Tihe želje lepim mladim. Pa zdaj le drum group. Tvoj nasmeh. Pa kitara. Ljubezen se je. Ampak je imel Gušti prav ene 3 BPM bi gor šel. Pa dober, pa refren. Pa zdaj moji backseat, ne. Dan, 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 Vse lahko storim, če grem daleč previsoko, svoj utrip lahko mirim. Meni ta komad da best, drugače. Ful je dober komad. Ful je catchy song. Ful je dober komad. Ful je akcent. No, ampak recimo, to je bilo ful lepo takrat. Koliko ima to gledal, gdje sem to še boje? 4000. 11 let, leto. Banger, Nadja. Ne, ampak recimo, jaz se spomnim, da pač zaradi tega, ker jaz nisem bil na osnovni šoli dr. Vita Krajgarja, sem jaz pač moral biti izključen iz tega, da sem izvajalca, ne. In evo, to je ful lepo, v bistvu je že takrat, to je takrat na Guštjevo roko pač bilo, da sem vsem bil zraven, pa da sem snemal back vokale, pa da sem bil prisoten. Ja. A ne, tako da... Pa smo mi to snimali Pri Perotu, pri Deklevi, ja. Pri Deklevcu. V bistvu tako da ja, ena teh prvih takih bendovskih studijskih izkušenj, Pero Dekleva. Stari, vsakemu čast legend. Res legend. Res Spomnim legend. se tega v Jaz bistvu. nakrat na en Precision igral, se spomnim, ja. Tako da Dobro, ja, ful. to je bilo v bistvu ful lepo, no. Tako da to so lepi cajti. Kdaj si Jurko bil tako to je pa zdaj za res band? Kaj pa vem. A je bilo to že za časa apokalipse? Mislim, mi smo se takrat zdeli na... A smo že ja, veš kdaj? takrat ta Ja. feeling? Po moje Witchstock, takrat, ko smo imeli apokalipsa na akce. O, moj bog, bil sem na tem gigi. Ja, ja. Še na Iliri. Ne? To, ki V so... cirkusu je bilo to. Ki je bilo 10... Na kvalifikacijah. Ki je bilo moj 10 bog. furcev, ki si je vsak eno črko na sliku A vam na... nekaj povem, mi smo... Škrlepovi sošolci, ja. Mi smo za apokalipso takrat, valjda, to je ful... In vsak ima eno črko. A, P. O, Pazi to, stari. Mi smo... Apokalipsa, drugače. Apokalipsa, ja, ki so se narobe postavili gor na oder. Sej, jim dam, kaj je res težko to. Ej, a lahko sam neki. Mi smo pri 14 letih, vse imamo video. Imamo video, na YouTubeu je to vred. Mi smo pri 14 letih bliže z apokalipso na Špilligi Ja. in smo igrali, bože sačuvaj, jaz sem bil takrat Tomi Meglič, wanna be, vse je bilo na to, ne. Ampak, A je bila nevarna mala tleslica? ja, je bila, To, ampak ja. pazi nekaj. Ta prvi stvari. video, Ta ja. prvi video je, ampak sam neki. Mi smo pri 14 letih uspeli zgenerirati pri pač tej mulariji dost hajpa, Ja. da so prišli iz srednje šole, iz Ledine so bili, mislim, da večinoma te fante. Te bojsi, ja. Stari in se je A, P, O, K, A, L, I, P, S, A. 10 modelčkov, ki so bili takrat tuno, kao Džajoti, So prišli na nas, so ja. prišli na naš špil, na Woodstock in to je bilo prvič, da smo Ker bili smo v igrali cirkusu. neko musko za njih, Ja, pač varianta. kao pop-rock smo igrali, Pop-rock, ne. ja. Takrat je bil že Balkan, pa to je že pokala, veš, pri mulcih. Ne, video Saj je. sam video. Je, zdaj bojo šli gor na oder nekje vmes. Oni so, leto, mi smo nafilali takrat ta Woodstock finale. Dej ga naprej. Oni so čist spredi, se jih že videl? Daj malo poskroli, ja, da teh... Še naprej, še. To je večkrat čez polovico. Ampak Ker scrolli. mi smo že takrat skoraj ves ta folk prepeljali. Ja. Ja. 90% tega folka je bil naš folk. In le zdaj bojo prišli gor. A Pridejo. Ja, jaz mislim, da. Evo jih. Stari moji so se oni zorganizirali, da so si vsak na telo napisali eno črko in prišli gor na oder, crowd, pač engageat. Le to. To je bil kar rock'n'roll moment, stari. Le, uni tehniki jih hočejo dol vršt. Se nič ne vidi, ampak... Ja, nima veze. Vsi brez majice, model. Brez majice, ja. Aj golob tam naleži. Ja, itak. Pa Begič pa te so bili tudi. Evo jih.
Jo, škoda, da ni malo svetlosti, pa prav. Stari. Ej, stari moj, to je bil takrat že tako malo škandal vibes. Ja? Ker to je pač srednješolsko tekmovanje bendov in zdaj, da je nam uletel 10 modelov na odrka tehnika, pa vse veš kako je. To je bil kar rock and roll, če tako pomisliš. Ampak takrat, to je bil naš prvi špil, ko smo mi šli dol in se počutili pa res. Oh my god, jaz nam nikoli pozabil. Kadilanca cirkusa, kavalda je bila takrat ugasnjena, ker pač smo bili stari 16 let. Mislim, backstage je bil pač, kao, Backstage ja. je bil. Ko vi? A ja, ne, apokalipsa, ja, likar bili, ja. Se je zaprl, brez vede, pete kar domov. Ja, ne, res. A se spomnite špil lige, stari? To ste To, hoteli, ta ne? posnetek. Jaz sem to stari. zdaj tu, ta uživo.si, da se zuma na res? poster. Ja. To sem jaz delal na nekih teh. A pazi to, Mali tudi avtorski komad. imenuje se Nevarna mala. Se nevarna mala. Po mojem, da tle lahko je kader publike, ki sem jaz tako v prvi vrsti, stari. Jaz imam tle To je bila Versterker. moja apokalipsa fan era. A se spomniš? Tle je bil pa Versterker od enega drugega benda, ker je moj crknil. Pazi zdaj, tale. Ampak je prav, sinkopa je. Ja. Ne, tukaj je vse prav. Ampak le jih modelčki so prišli nas podprli. To so isti modeli, ja. To so isti modeli, stari. Ja. Odloče to, ne, res ne more se. Jaz sem v Checkers. A ja, neki. Jaz sem v prvi Mogoče vrsti. tist, ki ima dolge lase. Mogoče tist, ki največ zna. Ali pa dosta enega tretjega. Njeni pogledi so ledeni, poljubi so strupeni. Mala je nevarna, lahko griznete. Ta stoplina, s bolečino, vsako ti potezo ustavi srce. Pa podgornik v prvi vrsti, stari. Podgornik isto. Evo ga Tomi Meglič. Ja, pogledi. Evo me, Dej nazaj. Ne, to še preveč. Evo. modro-bela kvadrata sta stran. Levo, tako. Ja. Ne, na pauzo. Evo me čist od Jurka. Aj, kako imaš lokco gor? Ne, Še od njega en levo. Ja, To sem jaz. Oh my god, to je Ja, kot v ja. Cancelu, kaj je Vaux v prvi vrsti. Ja. Ne, sem dober. Ti si to gledal in rekel, jaz to hočem, a ne? Stari, jaz sem to gledal. Pa tudi zraven je še podgornik, s katerim sem videl, Ja, pol točno buržoazija to. začela. Videla sta to gledala in sta To bila je tako- bilo pač, mi to hočemo. Ja, Tako. ja. Vi ste že takrat inspiral band. No, stari. vidiš, To je pa ja. insane. Čakaj, da pogledamo do konca, še kaj tazga. Night Flight. A ja, tle je še Ful, epic, stari. epic solo je še tle. Ful je ful. Je. To je bila še kar lepo, ker je en lik zaigral tukaj na sredini kitare, pa isti lik še oktavo višji, a veš. Pa se to je... Dela. To dela. A on še kaj igra, to me zanima. Jaz sem njega tako velika srečal in nikoli nisem tako... Pa sploh ni bilo tako bad, honestly, pač. Ne, ni, Ne, pa zdaj to je pač. tudi mikse za en dreka, veš, Ja, vse, ja, ja. vse. Ampak fora je, da spet, to je pač špil liga, ker danes, ko greš na špil ligo, tako na te predtekmovalne dele, ni neki ljudi zdaj veliko. Ma dober. Jaz pa Kris sva bila enkrat na eni, ki je bilo čisto ponosen. Ja, jaz sem tudi bil, ja. No, pa jaz sem bil parkrat, ker ni bilo. Ja, Tudi, ko smo okej. bili mi, ni bilo, ko smo mi špilali, je bilo. Ja, to pa je. No ja, Ne, ampak mi smo pač... full enega marketinga za špiligo naredili. No. Ampak, a štekaš, takrat je stari Kris pač bil tako, jaz hočem biti to.
Ja. Stari jaz pa podgornik, pač Bobnar, s katerim sem pa band naredila, sva tam stala v prvi vrsti in bila pač tako mora band narediti. In kdaj je bilo to? Čakaj, 2015, 10.4. Skoraj. No, ker Joker Out, ja, eno leto kasneje je Joker Out obstajal, tako da jaz pa podgornik sem verjetno poletje naredila band, ker smo najprej v kleti tam od Line Kuntner, pri njeni babi, isto od spodaj igrala. Spet klet. Ampak je bila res tako klet, da jaz nisem mogel pokonstati varianta, ampak pač smo bili tam noter. Res kevder. Noro, jaz sem bil tam, spomnim se. Si bil, ne? Pač, no, ja ne, in se spomnim, ker si ti prišel na vaje, kao Martin Jurkovič pride, kao... Ja, kao od apokalipse. Kao, treba resen biti zdaj. Ker nadaljuj, ker jaz se tudi spomnim trenutka, ko sem jaz prišel na eno vašo vajo, pa sem imel tudi ta feeling zdaj, kao boje. A res, kaj je? No, ampak imela sva jaz pa podgornik, sva imela, ok, zdaj sva tle kitarist pa Bobnar, pa ok, takrat je Lina kao pela neki, zdaj pa rabimo nujno še eno kitaro. Preden smo se basa lotili, smo rabili nujno še eno kitaro. Bas pač, ok. Pač, jaz imam feeling, da si ti pred Mandičem. Ampak jaz vem, da na prve vaje od buržoazije, ko sem prišel, smo bili v Mandičevi kleti. Ok. Ne v kleti, v pritličju. Ja. No, ok, pol pa tako. Ampak, našli smo, ne vem, kje smo Mandiča našli, ampak pač... On je bil Vičan od Pogornika parjatu. Ok, no pa... Jaz sem podgornik ni bil na Viču, ampak... Ne, sam podgornik je pač poznal. Ja. On je bil Fejmič. Podgornik je bil Fejmič takrat. Ej, to je bila tudi era, Fejmiči so V glavnem, in pač smo imeli, rabimo še enega kitarista in jaz sem takrat hodil do Mateja Mršnika na ure kitare in jaz njemu rečem, jaz rabimo enega še kitarista, poznaš koga, in on without a hesitation reče Jan Petek, stari moj. Tako, to je pa prav, če sem pa kdaj verjel v usodo, je pa to zaradi tega trenutka. To pa res, lightning strikes, on more biti vaš kitarist. In sva se, ker jaz sem te že takrat videl ali ker si lik šel od njega, ker sem jaz k njemu prišel ali neki tasg, ali pa ker sem zifer blatu ali neki in sem bil tako, ok, I guess, ajde, in si pač prišel na vaje. Ja. Kaj si hotel sem reči, lih včeraj sem se spomnil na to. Spomnim se, ko sem te prvič videl. A res, kdaj je bilo to? To je bilo, se pravi, mi smo bili začetek drugega letnika, verjetno kakšen mesec, dva, preden ste me pa z Mršnikom poklicala. Jaz sem imel lih uro kitare, ti si lih končal in jaz potrkam k Mršniku in Mršniku, Jan, kje si stari, jaz sem tle lih enega, stari super učence, jaz res hočem, da se vidi, da spoznata. Legenda. In Kris, stari, tako, prvič sem te videl in tako, že jaz sem Kris, sin od Guštija. Ne dvomam niti za sekundo, da se je točno to zgodilo. Oh my god! Hvala, Zdaj sem se pa razočaral. Ne, sam povem, kako je. To ti je bil klač moment, nekaj, kaj zdaj poveš. Rabo sem impresa tega. Oh my god. In pa spršel na vaje in so bile že Pri Mandiču, ja. Že pri Mandiču spade. Ja, se ne vem. Taj pa za... Ja. A smo imeli že takrat ime? Mislim, da ne čisto takoj. Tudi vem, da so svojih ferstov nismo imeli, Mandič imel dva kitarska, en pa če se prav spomnim. Jaz sem na enega, Hughes and Kettner, ja. En je bil tak, en je bil pa tak. In jaz, ko sem prišel drugi, sem pač ta zgadovo. Ja. Guštija je to ves zgadovo. Ja, pač on je bil prvo, ne. Ampak ja, ne vem, kaj smo pač igrali. Po mojem, kakšne Red Hot, kao za začetek. Ja, igrali ste Red Hot. Ne, igrali smo, kaj se tudi spomnim. Mario Mind smo igrali. Ja. Ja, to je Mandi, se spomnim, da je znal na bas neki... Verjetno to, ker smo tudi na prvem nastopu na Šubičevi igrali, ne. Sanjal sem mojo ružico. Ja, ampak to smo že malo... Takrat smo že malo prilagodili našemu teritoriju playlist, se mi zdi. To mora biti full appealing za publiko. Ja, pač ne vem, bolj sanjal sem mojo ružico, kakor Are You Mine od Arktika. Pa Dan Day smo igrali tudi. En komad, Voda. Ampak takrat ni Lina pela, Antje, takrat je pela pa Satja. Ne. Satja je pela, stari, ja. Pa ti, ne? Pa jaz sem bil gost. A res? Max? Max Drobež, tako.
Kaj? Ja, On je bil uradni pevc, najdalj trajajoči pevc od buržoazije. ja ene 2 tedna, mogoče ne, se pravi. Takrat pač. Vi ste imeli koncert na Šubi in me je Podgornik povabil, če bi jaz odpel z vami Sanjal sem mojo ružico, ker to je bil v Apokalipsi že... To je pač ustaljen naš song, hit, ja, ne. ja. To se je vedel, da to pa razvalimo, ne. In smo to odpeli, Sanjal sem mojo ružico. Pol sem pa prišel k vam na vaje, ker ste vi imeli koncert v Prulčku, stari. To je, a veš, če tako pogledaš, realno band je nastal, pa v 2-3 mesecih ste vi imeli že Prulček svoj, kot event, pač, da smo mulci vedeli, srednješolci. Hiter. Hiter, ja, veš, kao... Takrat so tako, si pač delal Prulčka. Ja, dogajal sem, ampak tako dogajal se, pač naredil si band in nuno, če si imel full friendov pa to, da bi prišli, pa si delal Prulčka. Ja, pri nas si cel let špil v klet, pa mogoče je bil enkrat na let event, pa še to nisi bil povabljen. No, se to, ne. Tlej pa bilo dejansko ta Prulček. Oni je so takrat imeli ful Green zalaufen. Day v ponedeljek. Za zelene Green Day, bende, bravo. kao za zelene bende. Ponedeljki so bili za mlade bende. In to se je dejansko full špil. Kako smo mi za Apokalipse 4-krat igrali, 3-krat vsaj. Siguran, ja. Ja. No, whatever. In pol sem prišel vam na vaje, smo odigrali tega Prulčka, jaz sem v Prulčku pa pel Rage Against the Machine. Tole, I won't do what you tell me. Ja. Killing in the name. Killing in the name. In po špilu, to sem bil samo jaz, se pravi Martina takrat ni bilo, pa Martin pa jaz. Mene ni bilo na tem špilu, ja. Ne, ampak mi so bila takrat basically nezdružljiva, mislim, Nerazdružljiva. Tako sva bila skupaj. Tako da Bog ve, kaj si ti imel, da nisi šel z mano. Reden sem bil pri babi. Ja, probably. To je bil edini, ja. Martin gre na Primorsko, pač ga ni, to je to. Ja. In jaz nam nikoli pozabil, stari, jaz sem poslušal ta špil in pač to je zdaj nov band, mi smo pa kao že čist hud ustaljen band in jaz sem gledal, kako oni dobro zvenijo, stari. Pač Te dva tako- modela na kitarah ubijata, stari. Ta s Fotrovo, uno Telecaster so že itak čist hudo, zdaj ker nek proper džitra. Ti si imel Pa tale z metal. Music Manom. Music Man, ja. Šredu. Šredu Ja, se neki, res šredu. Ja, ne, a veš, kaj je bil turning point? Sam to ti moraš povedati, kako je prišlo do tega. No. Ker si ti odigral ta solo, ne? Čakaj, to se pravi. In zdaj po špilu sem se jaz z Janom pogovarjal in je meni Jan rekel, jaz si hočem predstavljati, da je on imel že takrat toliko nizek glas, ni ga imel verjetno, ampak si imel definitivno bolj nizek glas, kot sem ga recimo. Verjetno, ja. Ja. Že bil v bistvu Ja, ful visok. ja, in mi je Jan v tisti točki tako rekel, daj, če boš zdaj rabo kakšnega kitarista me poklično. In jaz sem tako, ja, vada, brat, ja, hudo. No in potem sem šel jaz domov in se z Martinom dobil in nam nikoli pozabil. Pač jaz sem imel psa, ki sva ga midva vsak dan sprehajala skupaj. In to je bila vedno ista ruta, pač od Bajte tam in mene klinike in ob železnici in pol nazaj do Bajte, ker sva itak živela 5 metrov eno drugo. In na teh sprehodih se je zgodilo vse. Tam smo naredila No Name band, tam smo naredila Apokalipsa band in tam sem jaz Martinu predstavil, da se je zgodilo, da sem jaz pač spoznal te dva modela, on je itak Krista. Mislim, jaz so se itak družila takrat, ja. Jaz sem se poznala, sem rekel, oni so zdaj ta band, jaz sem bil stari, to je čist hudo, ne. Te gremo mi, a bi midva to nekaj skup. In potem se je začel to. Ja, jaz se spomnim, da si ti, Jan, znal odigrati solo To je od... bilo pol. Tukaj smo A se si že fiks? strinjala, a se spomniš, se pravi. A si fiks, okej. To lahko pogledamo. Ej, to datum. Pazi to, je na saj nekaj ti A ja, je na YouTubeu to? Ja, valjda, Midva valjda. sva takrat, Jurko, mi sva takrat Tornado imela of toliko Souls. fun. Ne Tornado of Souls, ne govorimo o Tornado of Souls. Ne, solo od mogoče. Solo od Ja, mogoče. je to, Ne, to je. pa ker zato, ker ima naslovljen je že kot Joker Out. Že, ampak kar jaz hočem reči, da Bojan je meni rekel, ta tip lahko odigra. Po mojem sem ti ga v Zifrblatu odigral. Jaz ne vem kje, ampak meni je Bojan rekel, ta model lahko odigra ta solo, nam je pa ta solo posnel pač za Bukovc. A ne? Ja. Ja, se pravi, In ko je Bojan meni rekel, da en model lahko odigra ta solo, sem bil jaz tako ok. Pač. gremo čisto malo nazaj. Pač ono v lifeu. Apokalipsa smo imeli komad, mogoče, ki je v resnici bil, da sem jaz pri Klinarju, Alešu Klinarju, v studiu, ker je naš sosed, Posnel cel studio. Ja. Mislim, cel komad, sorry. Ja. Cel komad. In so pač bili muzičari profi, ki so pač posneli, pa v bistvu je Gorše vse na klaviaturo posnel. Vse, ampak tako vse, se pravi, bobne, vse bas, inštrumente, absolutno vse. Razen kitaro je pa Zabukovec posnel, se pravi Franci Zabukovec. Tako one legenda. take, pač cel One song. taker, pač od Bov. In zdaj je bilo pač uno, valjda naš kitarist v lifeu ni mogel tega solota odigrati, tako da je odigral sam ta prvi del, ki je pač dost relativno lagan.
tega tudi drugega dela pa noben ni mogel, ki je bil anime šreda, ne? Mislim, še zdaj je pač to. Ja, Pač itak. to je ono. No, in pol Jan, jaz ne vem, si ti meni pokazal, ok, mogoče. Ampak, whatever, jaz sem bil prepričan, da Jan bo to lahko odigral. a Ne, jaz se spomnim živo, ti si mi rekel, ta model je meni to odigral. Mislim, da sem tega vzel. Ta model mi ga je odigral. Ja, ne veš, bo doma to. Ja, Čakaj, bom jaz povedal, zakaj sem vežbal, ampak povej. No, v glavnem, in pa smo mi dva z Martinom imela res, se pravi, za tista leta full hardcore pogovore o tem, da mogoče je trenutek, da pač apokalipsa more se ja. končati. Ampak to so bili najni best friendi, a ne, to ni... Prvo kot prvo so bili najni best friendi, drugo kot drugo pa pazi, ker si ti star 15 let, pa imaš v kinu Šiška, pa v Woodstocku, pač folk, ki je, navija, pa grejo na oder, pa je apokalipsa, nam se je to zdelo full huge. Zdaj, da greš to končati na tisti točki. Za tiste razmere je bilo huge. No, točno to, a veš, za tiste razmere je bilo. In zdaj, a zdaj bomo mi pa to, stari, kvače se zakoleva totalno, stari. Ja. In pa se spomnim, vsi so bili proti, razen tvojega očija. Ja. Spomniš, ker sva klicala Matjaža na Ampak so prvo njega klicala iz unega sprehoda. na unem parkirišču sva Ja. ga klicala. In on je rekel, In on je naju spraševal, a sta ziher to, bla, bla, bla. In jaz sem rekel, in pa je rekel, fanta, daj ta. In pa sem videl takoj klicala te dva. ja, Se jaz prav pisal spomnim. si mu v Facebook. Po Ja, mojem. Nismo iz prve kar... Ali pa ne, klicala sva te skupinca, stari. Smo klicali, stari. Mi smo prvo tebe klicali, ker smo bili tako. takrat Jaz je bila vem, pri količkih sem Jaz sem imela klicala. mentaliteto, da boš ti prej rekel ja. Mislim, če sem stal v prvi vrsti. Saj ne zato. vem, Ja, ja, sem no. pa sedel cel. No in pazi, in pol video kličeva Jana in je bil prav spomnen se stari. Hej, živijo Jani, živijo. Ej, veš kaj mi je to, neki bi band, da bi to, a bi bil z nami v novem bendu. In Jan sem rekel, ja, valjda. Spomniš? To je to, Samo pač. bilo. Mislim, jaz sem ti rekel, da se rabiš kitarista Ja, ja, poklic, ja, tako da... In evo Jan ti ga. rekel, ja, valjda. Pa Krisa Ne, s Krisom smo se pa dobili. dobil tam na Ja, pri na- Moneju. Ja, Moneju smo se Moneju smo dobili. se- Ja. Prvič pa zadnjič, da sem bil v Moneju. Nerealno. In se dobimo in Kris tako. Jo, vem. Nismo mi zelo laufali. Ful delamo, neki ful špilamo. No, zdaj imamo, imamo čez 6 mesecev imamo neki Koncert, ja, pa ne moram bat burazov neki ovo. No. Ej, ampak iskreno, jaz takrat res, hotel sem valjda iti z vami v band, ampak res sem se počutil Da boš dolžnega, da zafrknil. pač vsaj Ja, nadaljujem ja, ja. tisto, ni mi pa na kraj pameti padlo, da bi lahko vsaj maybe probal boje furat. Meni je bilo tako, Komod ne. bi neki Ja, cajta, ja. itak, Komod. itak, ampak jaz sem bil tako, ne, buržoazija je za lifestyle, stari, to je pač... Rad bi delal šolo, musko delo, bi vse. Jan, sorry, mene pa zdaj ful zanima. Ja, torej, jaz nisem vedel, kaj je apokalipsa. Jaz tako, tudi ko si ti prišel na Šubičevo, jaz nisem vedel, kdo si. Sam tako, vedel sem, da si nekdo. Zato, ker ono, si imel že takrat ono tako karizmo, ono, ti si samo letel in tako, kar folk je ono že malo tako gledal za tabo in tako. Neki ono, tako, to je pa zdaj, kada je, ne vem, Borut Pahor uletel pač v osnovno šolo. In tako, ja, pač, ono, ne. In pa si tako šel z nami na oder in si to odpel in pač sem bil tako na wow in pa sem tako tudi malo šel na YouTube in ena od pač stvari, takrat je bil ta single mogoče pač star, ne vem, verjetno kakšen mesec, dva, ne vem, 3. In sem jaz poslušal ta komad in pride solo in jaz sem tako, čakaj, nekdo, ki je toliko star, kaj jaz, je Genialno. posnel ta solo, stari. Jaz se moram to zdaj naučiti, ker pač ono, ne bom zdaj Ja. pustil, da je nekdo Toliko jak. Da je nekdo toliko jak, a ne? Kaj je toliko star, kot ti? Ja, in jaz Ja. sem se pa nadrkal ta solo in pa sem tega pač... Ampak jako, da si imel v glavi, da ga nekdo toliko star, kot ti lahko odigra. Ampak daj A veš, kaj napiš, mislim? Jaz tega nisem Ja, sej, vedel pa še da je dolgo Jan časa. Petek Joker out. Evo, našel sem video Jana, kako zaigra ta Ampak solo. pazi, da smo mi bili na tem, da zdaj Jan, da bi dokazal Martinu, da zna zaigrati, je uploadil na YouTube video sebe, Kako to odigra? kako to odigra. To zaradi Martina, da mu dokaže. Ja. Aha. Še en harmonik Ja. je not. Pa že tako malo gleda okol, boli ga. Pa zdaj,
Ne, bolano, res. No, to je bil moment, ki je bilo tako, ok, to je to. Ne? Pač še danes vsaka čas, da si to špilo, res. In evo, ajde, da ne dolgovezmo, zgodil se je trenutek, ko sta vidva oba rekla ja. Ni dolg trajal. Ne sem rekel, da si rabo 5 minut, ampak ja. Ampak pazi, kaj je zelo zanimiva stvar, da v tej točki, ko sta oba rekla ja in smo se mi odločili, naredili bomo nov band, Martin in Matic nista poznala Jana. Sploh, ja. Sploh, se pravi, videla sta ga na tem videu, pa to, kaj sem jaz Pa mi povedal. sem takrat tudi imela en requirement in to je, da Matic ostane, a ne v bendu. To se spomnim. To je bil, To je bil že question takrat. pač tako, to je bil non-negotiable. Ja ne, da bo Kovač za. Problem je bil, da midva so se to zmenila, mi da bova zdaj naredila nov band, sem mi da nista vedela, bo Matic hotel, da je to nov band. A bo on Škrlej pa hotel zafrknit, ne? Kako pa je on to odreagiral? Ja, ne ful dober na jaz se ne začetku. spomnim tega, Jaz se niti spomnim, da ne približno. ful dober, ampak pač sta bila midva takole, to je pač Škrlej tako hoče biti DJ, a ne? Takrat je on DJ začel in to. In je bil to... Ja. Big Nose Lucas. Ja. Big Nose Lucas. Big Nose Lucas, ja, pa Mija v promotu zadnji, pa vse. Pa Colors je bil prvi. Ja, Colors, ja. No, v glavnem, tako da takrat mi da nisem bila. Mi da sem rekla, non-negotiable je, da Matic bo v bendu. Če ne, tudi vidva ne bi bila. To je bil takrat non-negotiable. Ok, jaz pa nisem, se ne spomnim. pardon. Škrlej pa kar, kao, ja, ok, in pa DJ. Ne, Ne, se je on drugače ni takrat. Ne, Škrlep, pa njemu je bila sama fora, pač on ni res nič vadil. ja, pa fora je tudi, jaz pa Škrlep nama se ful ni dal klasične kitare igrati. Škrlep, če se jaz prav spomnim, žal mi, da ga ni tle, da bi ga vprašal, on mislim, da si je prav roko zlomil praktično, zato da ni rabo vaditi kitare. Prst. Prst, sorry, ja. Si je prst za nalož. Tako padel je s kolesom za nalašč ali neki in pol dejansko si je neki zlomil in je imel neko longeto prav ali neki, Ja. da ne bi rabo vaditi kitare. Jaz se pa spomnim, da sem kdaj joku doma, da sem rabo vaditi kitaro, ko sem bil tako 12-13. Pač nisem mi dal teh etud klasičnih, pa to pač no way. In nama je obema zamoril to vajo samo, ker je bila res taka suhoparna, klasična, medtem ko videla, ko sta bila pri Mršniku, ne, ko sta pač igrala komade, ki sta jih hotla igrati, to je bil čist drug mindset, ne? In tudi jaz sem prosil mojega očeta skoraj vsak dan, da neham klasično kitaro igrati. In pol se je on zmenil z učiteljico, da bom jaz igral tiste komade, ki jih jaz hočem, klasično verzijo. In je iz neta naročil notebook Green Day klasika, pa še neke... Ja, in jaz sem bil po mojem edini v celi glasbeni šoli 6. razred, ko sem igral komade, ki sem jih jaz hotel, klasična verzija, in pol sem imel ta finalni izpit in sem mu na odšpilu in oni so mi rekli kulje in to je to. No, torej, mi smo takrat naredili palu na Facebook skupino. Ker so bile prvomajske počitnice Okay. in sem bil jaz v Banja Luki. Ostali pa ne vem, kje ste bili, ampak pač v Ljubljani jaz sem. nisem bil doma, tako da vem, da pač mi smo band naredili na Facebooku. V glavnem, jaz se spomnim, da je bila prva tega se spomnim, prva točka na dnevnem redu je bila ime. Ja. Preden kakršen koli song, treba ime, itak. Ime, valjda. Koza Nostra so bile moje ideje. Chill pill. Chill pill. Backstage Joe activity. Nice. Backstage activity, Joe Nice, ker so pri gimnaziji Bežigrad je bil en Joe Nice grafit, to je to. Joe Nice. Pa Joe Nice je bil full contender, drugače. Ja, se je. Tu si chill pill je bil full content. Jaz sem šel na Google, sem nekaj napisal kao potential band names in sem šel gledati kao neki cool words. Ali to sem napisal v Google in pa sem šel gledati cool words. In se spomnim, mislim, da je bila Penumbra. Penumbra, Kao, to je pol senca v latinščini ali nekaj tasga. Pa ti si takrat metal, ta poslušal, to je bilo direkt. Ja, tako. Tak ti smislu, da ga bomo head slamali. Jaz sem mislil, da bomo Tornado of Souls zžigal, ne? Ja, in a si ti Joker ven potegnil? Jaz mislim, da sem jaz dal Joker Ja, in pa smo se okoli tega Jokerja neki whatever. Že takrat je bilo whack. Pač že takrat je bilo jasno, da je To je beseda. me tako wack, že pač ono, če pomisliš sam ime, ne? Ne, noro, že takrat je bilo whack. In zavedali smo se kot 16-letniki, da je pač to beseda Joker res whack, ampak Dokler ni nekdo dal avt. ampak bolj moralni Joker out je pa tok random skupek, oziroma pač besedna zveza. Ne zvenel nam je dober, res se to spomnim. Tako reč tam je bilo kao neki Joker out, plus pa sem bil na Mislim, belo. da bo Ota Roška bo rekla To je moja mami core memory, ki si ti rekel, da bo Ota Roš rekla Joker out in je. Večkrat. Ampak spomnim se tudi, da smo bili tako lej belo dugme, je tudi kar eno ime. Ja, itak, takrat smo imeli vse, crvene Jaz jabolka, nisem vedel, belo kaj dugme, belo Green dugme Day. sploh pomeni takrat, ne. No, se točno Ja. to.
Ampak, a veš, Green Day. Ja, ne, Kaj pa je Arctic Monkeys? Ja, točno to. Njim tudi mori ime. Pa tudi Bigfoot mama, mojemu fotoru je morilo ime, No, ne pač, a realno. veš, Tako, ampak pač tako ti nekako z leti utemeljiš ta band, to ime. Ampak s to na koncu res muziko, nima veze, ne. Nima veze. Ampak naše pa res To je sam nima veze. alias. To je sam Ajde, alias. Je Neko... Joker out. Ja. Stari, veš, koliko sem interpretacij tega slišal. Meni je nekdo, a si bil ti mogoče zraven, enkrat mi je nekdo razlagal, da Joker out zih pomeni, da prideš ti in da p***neš to ven, stari. A ja, to je. ja. To je pri Štajercih, se mi zdi, da A je res? popularna. Ja, oni imajo. A ja, ne, Joker out. No, ok. Kdaj so bile prve vaje, a se kdo spomni? Pa kje tudi, by the way? Ja, mesto oblikovanja. Mesto oblikovanja, se Spet pravi, Moj oči Fotor. zrihtu plec. Zdaj imamo video. O, moj bog, v kartonasti škatli. Jan, Ta faca, to je pač. A jaz le kje pojem? Ne. snemaš. Ej. Ja, odpržil doktorski. Ja. In to vertical content, vidiš. Vertical content. Mi smo to ahead of our začeli. time, stari. Pol smo pa kar hiter šli v studio. Jaz mislim, da smo še isti mesec šli na Saje, tam na Dolgem mostu snemati kot srce. Zna biti. Do Matkota, Matko. ki je moja mama izrihtala studio session en Ja, dan. bravo. In to je bilo isto maja, po mojem. Veš, kaj je bil moj spomin na to? Da je bil to nekje, ja, pač konc šolskega leta, če ni bil junij, stari. Okej, maybe junij. Začetek junija, prve 2 tedna, ker sem jaz moral valjda popravljati matematiko, preden bo konc leta, in sem prosil profesorco, če jaz lahko popravljam matematiko, ne vem, 2 uri pred ostalimi, ker moram iti pol snemati svoj komad. In ona mi je to pustila. Svaka čast. Pa je bila zelo stroga profesorica, pa zelo dobra profesorica, tako da profesor Hočevarjeva najlepša hvala. In še zdaj se spomnim, stari, da sem šel k njej v kabinet in sem odpisal test in je naredila zame drugačen test, valjda, da ne Bravo. bom ostalim povedal, kaj sem pisal. to, valjda. Ja. In sem pisal test, stari, in sem lahko šel snemati komad. No, Ampak zabavš. Sem pisal pol, valjda, 2. no se mi zdi. takrat smo posneli komad in pol 4 smo... sem pisal, ampak imel 2. Wow. No, in potem, ko smo posneli komad, je bilo treba iti hiter video spot posnet, ne? Tisto pa je video spot, stari. Zdaj, jaz mogoče ne bi video spot gledal. Kdo je pa to delo tisa? Ne, Petra Hlepš. Petra, ja. Petra Hlepš, ki je bila, se mi zdi, da dijakinja medijske takrat. Ona je tudi dijakinja. Pa za Omarja nek spot No, snimala. ampak jaz sem našel, stari, na Facebooku smo naredili en BTS video. A vi se spomnite drugače? Kaj? Ej, sam neki, oh my god, kaj? Ja, sorry. O, moj bog. A se vi sam neki spomnite? O, to je Neda ukraden. Ja. Ej, a se ja, vi valjda. spomnite? A vi veste Kam drugače, da flipne je flaše. prva verzija Kot srce, ki kri poganja, je Omar posnel, je pri Omarju doma svoje posnel. A res? sem to bilo še pred Boys. Jokerom. To je bilo pred Joker, zaradi tega, ker Apokalipsa, Kot srce sem napisal še, ker smo bila pri Apokalipsi. In smo z Omarjem, Omar je doma nam posnel v bistvu bolj akustično verzijo Kot srce, ki kri poganja. Zaradi tega smo mi realno naredili band, pa čez en mesec smo že snemali singla. Sam respekt, Omar, jaz se spomnim, ti si bil pač 11, 12 in je on takrat rekel, ti boš neki. Jaz se to spomnim. Omar je bil Omar, pa Aleš Klinar, pa Anja Rupel. So bili prvi, ki so bili tako, ti boš neki muzika in vse, kar imamo zdaj, ti bomo pač dali, da pomagamo. Tako 11-letnemu otroku, zdaj, ker razmišljaš kva. Ja, noro. Pač, Zakaj je to? to je napovednik za komad. Samo srce. Na redu, pa srce. Yeah. Zdaj na tej točki bi lahko začel počas fotke gledati, / memorije.
Imam še eno stvar, ki je res za videti tebe na tej točki. Joj, ta intervju mora biti. Spomnim se tega. Drugač nerealen moment. Radio študent je to. To je bil obdobje, kjer sem jaz prvič. Lej, pa Na Nace kampusu je bil prvič, ista se ena pravi, prelomna. okej. Ti si takrat bas igral. Jaz sem bil Žirija. sodnik, se Ne, pravi ne, v jeba. žiriji On je bil žirija. tega tekmovanja. Ja. In mi smo takrat kao zelo z ventilos kao igrali Džajoti tam. Nismo si delili. Ja, ampak nismo Džajo. Stari, kako se te zgodbe prepletajo, Ja, to je ja. neverjetno. Mi smo si takrat delili backstage. Ja. To sem že zadnjič hotel reči. Mi smo si delili backstage Noro. na temu eventu. Jaz se Spomnim se tega backstagea, stari. sam spomnim se, da je bil, se pravi, temu bendu je bilo še par, pa če sem bil res mulj za, se pravi, cel bend je bil tako, ne vem, Kaj, ti si skoraj bil neki 40 let 36? star. Ne, jaz sem imel pa, ne vem, 22 let, neki tako, pač, bistveno mlajši. In vem, da ste šli unim malo tako, kao, kva se neki ven meče, jaz sem bil pa tako, kao, z njimi, jajo. Valjda, veš. Kako si bil ti star takrat? Jaz sem mogel imeti 21, 22. Ja, kaj ta zga. Ja, Koliko ste bili vi stari? 2-16-2-17. Se pravi, takrat kliha na 54. V glavnem, oni so bili ful starejši od mene, no, ampak jaz sem bil kar sodnik na temu, Full random. tako kar random. No. No, in pač. Jaz hočem imeti nov merch s tem. Meni je to genialno drugače. Vukina. To je Bojan. To je moja faca, kao iz ene fotke, ampak a veš, kad toliko smo bili, toliko je bilo simple, da on meni kao, da jaz bi tebe narisal. In jaz sem se prav spomnim s Sony Xperio poslal pač fotko v dnevni. Tako, in to je kao to už dal nalogo, stari. Sam je dobro Res te je naredil. po starom. Top. Proska motam tale podcast, ampak rad bi vam vsem predstavil nekaj vrhunskega. 20.6. se bo na Kardeljevi ploščadi v Ljubljani zgodil spektakel leta, in sicer 10. obletnica Joker Out. Ja, 10. obletnico imamo že. Jaz sicer nisem 10 let zraven, ampak še vsem praznujem. Dogodek se začne ob 3. Med dnevnim dogajanjem boste lahko ful lepih stvari pojedli, šli na delavnico slovenskega cirkusa Foskaba, ki se nam bo pridružil tudi zvečer. Ob 6. pa se začne dogajanje na glavnem odru, in sicer s predskupino, ki jo bomo izbrali skupaj z Valan 202 in Mastercardom. Za njim pa nastopi filmski fenomen Karija. Za Karijo pa pač začnemo mi. Na odru se nam bo pridružil med drugim tudi Devito, s katerim bomo skozi ziher zapel naš super mega hit Supersonic featuring Devito. Tako da ja, Devito pride. Je pa to definitivno dogodek, ki ga nočete zamuditi, ker česa tazga v Sloveniji še ni bilo, in če te ne bo tam, boš res zamudil. Da bi bil Nace tle, stari, to je bilo pa insane. Mi smo Joker Out. Pač nismo prišli do tega, kako bi Kaj, jaz sem bil kle že naduvan, stari, kad rek. nismo pripravljeni na povedati ljudem, na to, kako ljudem povedati, zakaj smo Joker Out, ker pač ne vemo, zakaj smo. Od 1000 milijon idej, ki so padle, nam je bila ta najbolj všeč. Pa valjda mogo struno menati. Že takrat, tebi si mene struna. Koliko je te pokala struna? Vse mu še vedno. On je v grafit mogel priti v igro. Vsak špil. Smo zdaj bolih eno leto. Oh my god. Jan Plestonjak, taki. Legend, stari. Že takrat smo Johna obali. Legend, res. Ti drugač, ne vem, mogoče malo aktiv manj. Bigfoot mama, definitivno. Joker Out. Joker Out. Ja, v bistvu letos je dejansko veliko več se dogaja, kot se je prejšnja leta. V tej postavi je kar uredno. A lahko sam neki model?
Kovačič, itak je bil, Matic je bil takrat že v resnici tako. Menedžer pač, Ko smo ja. bili v osnovni šoli, ko smo začeli, sem jaz imel vedno feeling, da je Matic pač star že 34. Ja, ker on je bral časopis takrat v plavem baru. On je prav časopis. On je prav V časopis. plavem baru. On je še zjutraj v plavi bar brati časopis v osnovni šoli, verjamem. Res, Matic je v osnovni šoli se res je šel prej na kofe in je bral časopis, tega se spomnim živo. In mi smo njega dojemali tako kot že pač odraslega človeka, Ja. ki pač hodi v službo, ampak gre pač v 6. razred. Ja, 7. recimo. Ja. Ampak je bil zrel, vedno se tudi v unem intervjuju se vidi, veš, da tako zelo gleda tako. In tudi tako je menedžersko, veš, vsi neki se zajebamo, Matica pa tako. ja, Ja, letos imamo veliko koncertov, ampak pazi. Jopca? A pogledajte jakno. Jakna, no, ja. Ja, v bistvu Zelo krat. letos je dejansko se dogaja, Ja, ja. se je prejšnja leta v tej postavi Joker out. Da vam povem eno stvar. Matic je uvedel, ki imajo zdaj vsi jakne, pa jopce, pa to. Stari presežen, da je Matic v furu takrat, to, da je kamorkoli se je prišlo, bil komplet oblek. Ja, vse. Majca, jopca, jakna, te jakne imajo zdaj vsi govedari. Vsi govedari imajo te jakne. Matic je to v furu, stari presežen, da prvi. Okay. To je nerealno pač. Ja, na enem festivalu na struna je parkrat pošla, ampak čudem, da se to dogaja le enemu članu. vedno se zgodi njemu. Evo, lahko pogledate, kaj se mu je likar zgodil. Imam dodatnik na drgac sadu. Imam dodatek. Ja, mi smo še zdaj v srednji šoli. Drgac smo pa mi tisti, ki tečemo. Ampak mi niso rekli, ne vejo. Na skrivaj sem bilo, tako da je bilo. Kaj je z mojo Na frizuro? šoli ima na šolski torbi tako en badge od Nede ukraden. To da je vse kul. Ne. Klasika, Zelenjave nismo nač, razen origano smo ga. Origano, prav zelenjave nismo nič. Razen origano. Pa čebula od tebe. Želja je velika, ampak koliko so tle realne možnosti, ampak vsekakor delamo na tem, da bi to uresničili. Jaz bi rad izdal slikanico. Ja, upam, da ja. Upam, da ja. Ne vem, vprašajte njih, upam, da ja. Vse oni to vejo. Sam zajbancija postaja še vedno, no. Kakor vidim. Zadnje čase je v glasbi bolj, da se z basistom narce dela kaj zbobnerjev. Zadnje čase. Bitka. Life je bitka. Life je bitka. Jan vedno z enim kvotom. Ja, to je ta dva benda, res huda benda. Ja, res huda benda. Ampak vseeno, mi se bomo... Mi smo sicer tak zabavnjaški popojni rock'n'roll. Tako da upam, da se lahko kosamo s temi hardcore alteri. To ti to povedal. Likar, da je Chris Fuller. V bistvu sem jaz potračen na to. Ja, očitno vse nisem zelo visok, ne. Rad se v gledalo gledam, to je pa to. Inspirali me Rad se v gledalo gledam, to je pa to. pa Alter Out. Za Alter Out smo rekli, da ne upamo, ker nas bo folk zajebal. Na Cisoidi je bilo tako malo, a bomo pač ful, pač mentalni, ker to je vezno tisto. Lahko spadne na mentalno branje. Pa pač Jaz bi se tak šamar zabal zdaj za nazaj. Pa jaz. Blaznega. Ampak Vsi si zaslužimo tle. koliko smo imeli ego užaljen od špil lige, po moje, ker Ja. so te alter bende dali naprej, ne Dajmo pa se nas. tega dotakniti, stari. Ja. To je bil pain A takrat. se še kaj zgodi tukaj, drugače? Ne. Ja, le, jopca. Ne, daj tle imam očitno jaz še neki spad, stari. kot srce, ki kri poganja. Zakaj kot srce? A ja, zato ker je v besedilu kot srce, ki kri poganja, ona ti sanje podari, Alter. Srce, ki kri poganja, pač. Ne,
A sta imela že kot prava rokerja kdaj kako nesrečno ljubezen? V bistvu tukaj bi lahko bolj na pevce se osredotočil, ker vsi komadi, ki jih je napisal, so v bistvu zaradi teh nesrečnih ljubezni v njegovem življenju. Tako da zdaj v bistvu čakamo, da se bo spet nesrečno zaljubil, da lahko pol plato izdamo. To je sploh nisem ironično rekel. A bi bila moja naslednja pesem? Moj bog! Ampak ja, takrat smo bili res butthurt na špil ligi zaradi tega, ker smo bili premalo alternativni za... Sam pač smo bili res... Tam smo To bili je kar en res... stari. Zaradi tega, ker takrat jaz nam nikoli pozabil komentarja, ker smo mi bili na špil ligi in je en sodnik rekel, stari, se pravi, dejansko prišli smo na špil ligo in je bilo ful očitna premoč publike za nas. In pol je en žirant rekel, ja, da vi ste res band, ki deluje tako bolj na velikih odrih, bla, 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 bla. In pol je prišel en band, ki valjda ni nič v lifeu naredil, pol pač 5 sekund za špil ligo. In jim je model zabal tako, vi ste isti kot Nirvana. Prav spomnim se tega, stari, tako, meni je to direkt, kot prva plate Nirvane zvenite, pa res ste tako za te mehne odre, to je the best. In oni so pač dobili vse pike, ker pač so isti kot Nirvana, pa ker so za na mehne odre, veš, mi pa pač kao, tle imate full folka, pa pač za velike odre ste pa pač bolj pop, to je pa za en. In to je mene takrat toliko bolelo, stari. Mislim, res smo bili, nismo prenesli poraza. In to nas je full gnal, se mi zdi. Ne, mene je to toliko stari, takrat prav spomnim se model. A veš, kaj vsem, to je bil edini gradnik te scene za nas, za res. To je bilo pač če nisi na špil ligi ali pa če nisi neki, pač ni nič. Mislim, ja, Nimaš kje biti. ves respekt vsem tem bitkam bendov, ne? Ker mi smo lahko to? špilali skozi, zaradi vsake 2 meseca je bila ena bitka bendov, ne? Pač res je bilo ful nekih teh stari, pa vsaka šola je skoraj, da ne, te gimnazije so imele neki, Neke da špile, so ja. neke špile. Mislim, se bolj, ker ne smo igrali ali na bitkah ali pa v prulčku. Ja. Pač res, ne. ja, točno to. Sej, stari, amen. Stari, jaz sem bil toliko butthurt, da se spomnim, da sem en komad napisal. Ja. Upor komerciali! Alter ego isti, Upor komerciali! Neke koale, neki je bilo, se spomnim. lajate ka jezne koale. Stari. To je bilo Jaz, za ko sem koala napisal, vojsa, sem- veš? Lajajo ka jezne koale, stari. Sem mislil, da sem toliko profound, ker sem to napisal. Da... Alter ego isti. fuck. Por komerciali. Noro. No ja, ampak pol, v bistvu... Ajde, da ne zabredemo spet preveč. En izmed teh momentov je bil tudi valjda špil liga. No, kljub temu, da so nas hoteli, da so nam hoteli, da so nas Polena hoteli... pod noge so nam Ja, dali. pa da so nas hoteli z gatekeepati ven iz tega, smo vseeno s pomočjo folka uspeli zmagati špil ligo. Ker smo bili po žiri, smo bili drugi, prvi po so bili folku Minti, prvi, ne? ja. Po folku smo bili pa prvi, tako da niso imeli druge, kot da so nam dali zmago. S kislim nasmehom. kislim se spomnim nasmehom. takrat. In prvo mesto, Joker out. No ja, ampak to je bil pa res prvi moment, ki je bilo tako... To pa je bil. Zdaj pa je. Pa takrat je omamljeno telo ven prišel, smo ga že igrali na špil ligi, se spomnim. To je bil pa moment, stari, zdaj ga pa gasiramo dalje. Pa Vič Tok nas je povabil takrat bolj že kot artista. Ja. Se mi zdi, da takrat nagrada za prvo mesto na špil ligi je bil nek popust pri enem od telefonskih operaterjev. Točno, ja. Pa predskupina za nek koncert. In mi smo takrat pa dobili ker smo bili predskupina Bongo Club. Bongo Clubu, ja. Bongo Spomniš to, Banger, stari? stari. Se spomnim, stari, še zdaj ima majico doma podpisano od vseh. Ja, tudi jaz. Švedski band, ki je bil pol v nekak
malo spreobrnjeni zasedbi naša predskupina v Štokholmu. No way. Ja, a ti tega nismo nikoli rekel. Ne, to je pa insane. Se pravi, pazi, mi smo bili predskupina za The Bongo Club v Kinu Šiška leta 2017. Konc leta. Maybe Ali pa mogoče 2018, začetek ja. 2018. Spomnim se. Spomniš se? Ja, ja. Pa, da se spomniš, ker si bil tam. Ne, ker bilo je 2018, ker pa se je šlo na Škisovo žurat. Ja, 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 res je. tako da je bilo 2018. Ker z njimi se je šlo na Škisovo model. Ja, Ampak je bilo že konc, Ampak z njimi smo šli tja. Ja. Ja, Jaz se spomnim samo, da je en poštar. Mi smo se kar uhengali z njimi. Spomniš? ja Bobnar je bil pošter, ja. Samo tega se spomnim, Ali pa ne basist, drugega. ja. No, ampak, Martin, mi smo bili 2 leti nazaj lani. 23. 3 leta nazaj. 23. Ja, 23 smo bili na Švedskem, ja. To je bila ta tura. Ja. 3 leta od tega. Ja. Sam mi smo bili Zdaj pa večkrat pol. na Švedskem, pa vedno Ne. so bili oni, predskupina. Aha, a so bili? Ja, tudi Pa pol so so bili. bili. Oh my god, dvakrat so bili Ni stari. trikrat, kaj, prvič, ko smo bili v Štokholmu, pol smo Malmo, Trikrat smo bili na Malmo niso Švedskem. oni Ne, igrali, dvakrat smo v drugič pa v Göteborg. Stockholm, Göteborg, pa Malmö smo igrali. Ampak No, v oni so Malmo nam bili niso. Pač predskupina, prav kot stari. Bongo Club. Ne, Ne, zdaj pač no No band. Hearts. The No Hearts, band, ja. ampak sen. Pač, In so oni prišli vam to povedati. Pevsko Okay. kitarista isto. Ne, oni so Oni napisali. so nam, meni je Jasper, ta kitarist, pevc, Ja. mi je pisal na Messenger, Če če je bi videl, lahko da bili, imamo ali turo, kaj? če bi lahko bili oni. Valjda, da je lahko. Ne, me. In pač so bili stari in smo se z njimi tam reunitali, stari. To je pa insane. Ne. Jaz sem basist. Hočeš priti na koncert? Tilko, man. Kdo si ti? Moj kvaga plete, jaz sem Nipke, to je moj band Nipples Out in imamo nagradno igro. 15. tretji Cvetličarna. Igramo kot predskupina Nipke tu. Jaz sem basist. Hočeš priti na koncert? Spodil znaš kolega in mogoče bo te žrebana za vstop. Ne vem, zakaj je on. Kdo si ti? Vem, Zakaj? Je to kaj mene nadomešča? po mojem, ne. Ne. Ti si bil na tem školu. Čakaj, mi smo takrat, Ne, mene ni bilo. Ne, mi trije smo takrat. Nisem več sajc, vprašaj. mi trije, Kovačič, pa Tilan Jan, smo hoteli narediti Rage Against the Machine cover band. Project. Kaj imamo še vedno Facebook grupo Project. Ej, stari. Ne, jaz imam. Kako vas je prav? Pa nisi ti pel. Jaz sem repo, ja. Ja, Tilan Jan pa kitara. igramo. Ja, jaz pa Tilan, pa ja. O moj bog. Žreb za špil ligo, to sem našel, stari. To smo bili ti. Drugi. Lapsus. Mi smo Lapsus in nastopamo prvi. Mi smo Rock Heroes in nastopamo prvi. Mi smo Joker Out, nastopamo četrti. Mi smo tudi segli. Nisem Mint, pozdravljam Mint, to je ful, da smo vrali. Skaj smo Urbanija. Mi smo tretji. Vidimo se naš Filili. Končno imamo faje, da zvadimo za cvetko, neki pametnega. What the Duže, kaj pa ti kaj delaš? Ja, kaj? Da je jutri v sredo, 15.11.2017, v Bosniški gori Joker Out objavil nov video spot, Mamljene telo. Okej. Ok, cool. Dio? Ajde. Končno imamo. Vsakdan me na tole folka sprašuje, kako ste bili častni gosti v Cvetličarni, v Veli zdaj, hlade tripa od Hamo in tripa kola. Kako ste bili častni gosti v Veli zdaj? No, zdaj vam bom tisto odgovor. Prvo pa moramo iti en korak nazaj. Kako se rabo niti videti? Videli ste na lanskem Woodstocku. Prišli na lanski Woodstock, gremo še en korak nazaj. Na lanski Woodstock smo prišli tako, da smo se prijavili. Prijave za letošnjo audicijo Woodstock 2018 trajala le do tega petka, 1. decembra 2017. Prijavili ste zdaj. Meni je najjača stvar, da smo se hoteli brandati in smo jopca okolo obrnili. Ja, da se Ti si bil videlo. zadnji del jopce naprej in un pulover tle pred pacom, mislim uno kapuco pred brado. Sam to, da se je logo videl. In Jan. Sam da se je logo videl.
Drugač bo, tle imam še rek. To je po mojem Praga, za koncert v... Hočem to videti. Ja, hočeš. Kaj je to? Čakaj, da od... Stanje v Dej volim prvo. A to ono, kaj je skoza? Skoza, ne. Skozo. Jaz sem en video skoza našel. Audio. V Ljubljani, v klubu Cirkus, nastopili na Woodstock audiciji tudi Joker Out. In jaz sem zdaj trenutno v Pragi, ker sem slišal, da bodo tudi ljudje od tukaj prišli na naš koncert. Tako da gremo vprašati nekoga. Sploh nisi vedel, več. Zdaj bomo šli pač vprašati nekoga iz Češke, če pride na koncert. Evo, tukaj sem svojim prijateljem Petrom. Emile. Greste na koncert Joker Out v Cirkusa? Ja, Peter gre na koncert. O, moj bog, stari. Ampak koliko smo enih jakih napovednikov bo zdaj? Stari, pridemo še do enega. Ne, vi ste z teh cajtov, ki ste to snemali. Jaz pa nace pač nisem z teh cajtov, ki smo snemali. Ampak mi smo se res potrudili za vsazga, to je bilo pač... Ne, poslušaj me, vidva... Samo v Ljubljani je bilo drugač. Ja. Samo v Ljubljani si mogel napovednik imeti. Ja. Dar, vi ste tudi njih malo mlajši od nas. Jaz kar vidim, razliko je to, da ste vi ful tekmovali. Pri nas je bilo pač... Mi smo bili v kraju. Pri nas tudi, edini smo bili. Pri nas ni bilo. Ni bilo prilike za igrati neki. Ti si se fajto za attention skozi že takrat, a ne? Stari moj, ko smo delali naš prvi ever koncert na karte, Ljubljanski grad, 2019, v jazz klubu v Skalni dvorani, sta Bojan pa Jurko naredila najjačji napovednik tudi. Jaz se tega ne spomnim. Ja, se spomniš model. Ja, se Zdaj se ga ne spomnim. A ja. Mi sta to delala toliko časa. Par ur sva se delala za kompom. Več ur. O, moj bog. There's never been a better time to see Joker Out on the world's biggest stage. In the capital of Slovenia, in all of their richness and drama. We had 78,000 requests for tickets. And I guess the arena will hold probably 200 and it's packed. So I am fast. But are you ready? No. You're wrong. She's a world-class liar. And I will be there soon. Vi ste bili te to je bilo... Ja, to je prvi trm. To je 2019, bro. Jaz se res starega zdaj lepo čutim. To je gola. Takrat je gola. Ja, ampak... O, moj bog. Prav, to je bil napovednik za naš... Stopnina 7 evrov. Stopnina 7 evrov pa cena vključuje vožnjo in gor in dol z žičnico. Ampak to je bil naš prvi koncert na karte, ne? To je bil naš prvi koncert na Stari, karte. jaz se spomnim, Od tega je bila 6 evrov speljača. Plakat Koslina. Drobnič je dobro to naredil. Stari, Drobnič. jaz sem... 7 je bila. Jaz mislim, da je Drobnič ta plakat naredil. Kir? Ne, Drobnič je za Cvetko prvega naredil. Cvetka je bila prvi plakat. Kdo pa delal ta Kakšen plakat? Ljubljanski grad. Drobnič ga je naredil. Drobnič ga naredil, z gradom. To je najboljši, to je še danes meni najlepši plakat, vizualno gledano. Z kleti ga imamo v Je v grad zadnji. Jaz se spomnim, da sem šel te plakate sprintati k enemu frendu od mojega fotora. Ja, zato smo pol nosili po gimnazijah. Ja. Pri nas je doma v okviri, v kleti, ko priješ dol, prva stvar, ko vidiš, in je še zdaj najlepši plakat. Meni isto. Spomnim se, kira je bila to anksioznost, stari, a bomo prodali 200 kart. 200 kart, 7 evrov z uspenjačo. Stari, danes da ti en reče 7 evrov za uspenjačo, si tako gremo. Ja, gaz, majke mi res. Ja, zdaj se pa počas bližamo cvetličarni. Ojoj, vidim, ono fotko. Lahko gremo pa tudi lele še čez fotke zdaj. Tam je najjači itak, ja. To sem pa jaz delal. Tumblr era, stari, Tumblr era. To je v Domžalah slikan, po moje. Stari, zelo. Genialno. To je pa kle. Nace, Glej to. To je tle, ja.
Ko si povedal? Ne, sem že videl to fotko. Ja. Le to, ta srček gor, to je to. A vam lahko povem sam na hitro? Hud je bil ta srček drugač. Ta srček je bil selotejpom. full hud in se je bil tudi še pred ko smo pleče naredili, ampak, a veš ta tla, ta tepih? Ja. Se pravi, mi smo vedeli, da v tej hali pač tle so bila še kovinska vrata, preden smo tak naufnali. To vem, ja. No in je pač itak je odmeval full. Fora je, da mi smo mogli začeti vežbati, ker mi smo imeli za Radio 1 nek vklop in mi smo ga naredili skleje ven. Radio 1 live vklop in zdaj pač to moraš že kot nekaj izgledati. Pa zvenet. In jaz sem stari moj od prijatelja mojega, od Vojkota iz 4P Fitnessa, hvala Štirmi. Vem to. Jaz sem dubo tele, ko se mi reče, to je pena ona, ne? Itisoni. Ne, to je itison, stari. Guma pač. Ta pač. Za fitness, ono, ja, stari. ja. To je fitness itison, stari moj. On je meni dal tega pač ful rablja. O moj bog. O moj bog. Postava kle noter in prijemo naslednji dan. Pač to je itak cel ljubljanski švic, ki ga prene. Smo imeli kle. To je toliko smrdelo. Še ni čez. Kle noter, pazdilo, ko svi. Pa Radio 1 so tle se napirali kamere. Zvenel je itak. O moj bog. Ej. To pa... To je pa Radomlje. To je prva. To sem pa dal sem noter, zaradi tega, ker je to prvič, ko se je nekdo hotel fotkati z nami. Ja, pa crazy. Prvič v življenju v Radomlju. Radomlja. Vita je tudi zraven na fotki. Le, ali temo od spodaj. Wow. A je bil to tvoj prvi slučaj? Čaki, kaj? To malo mesa up moje timeline, se mi. Ja. To je 2018. Noro. Čaki, kaj? A pa sem bila ti tam kot fenica? Ja. Kaj? Čak. A me je. O moj bog, jaz sem to sliko videl že milijonkrat, pa nikoli se nisem poglobil. Ok, Vita, čez koliko časa si začela slikati pol band? 2 let. A takrat si že fotkala sploh? Okay, ne, 3 leta. Da je to prva fotka, pa da je Vita na tej fotki. Pač, ko se te stvari prepletajo, to je neverjetno. To je pa res neverjetno. Čaki, samo malo. Naša dolgoletna fotografinja je prva oseba, ki se je z nami fotkala, pa mi tega do zdaj nismo vedeli. To je prva fotka v lifeu. To je prvič v zgodovini našega obstoja, da je nekdo prišel po koncertu in rekel, a se lahko slikamo z vami. In to si bila ti, o moj bog. To je pa, wow. To manj sem. Sploh nisem vedel, da bo ta fotka toliko drame zdaj lepo zraven. Huda fotka, drugače. Jaz pa gledam Vito, kako to fotko, neki se smeji, pa jaz tako, Pa smem še eno stvar povedati. Meni je neverjetno zanimiv, ampak jaz se spomnim živo tudi tega trenutka, se pravi, bili smo pred skupina za Tabuje, v enem šotoru sred dneva, nobenega ni bilo, razen očitno ta stari. Nobenega ni bilo pač. Ampak, po tem koncertu je pa vedno nekdo prišel, tega se pa živo spomnim, po tem koncertu je pa vedno nekdo prišel za fotko. In to je ure Netflix in chill in te vpraša, kva imaš v glavi? O moj bog. Kdo je to? Janar. So bili mi jači včasih stari, ne realno. Zdaj smo prišli pa do trenutka, ki je eden od najbolj detrimentalnih realno momentov v zgodovini našega benda in jaz bi rekel tudi zase personalno v življenju, ker je bil izkušnja, Kaj ne bi šel, če ne bi jaz prišel. Točno to. Ker ne bi šel, če ne bi ti prišel, ampak kaj tudi, lih to sem hotel reči, ker jaz sam ne bi znal sebi sproducirati. A veš kaj mislim? Ni izkušnja, v katero bi se jaz sam zaradi sebe podal. Je bila prav... Ja, kle sem jaz sem lih v band kle prišel. Ja. Nima mogoče to pred kontekst. Ja. Dobrodošel, Jure. Dobrodošel. Se je to zgodilo, ne moramo kar tako malo, daj povej. Ja, a celo zgodbo, kako sem zdaj v band prišel. Ja, no. Ma to že vsi vejo, ko pač zamenjali se je, ne, čak. Jaz sem v band prišel, zdaj smo kle.
To je bilo leta? To je bilo leto COVID. iz 20 na 21. A je res? Ja. Mi smo, tako ti bom rekel, Novembra 20 smo se prvič srečali na placu, po moje. Ja, ker si prišel. Po moje sem jaz decembra prvič spal že na placu. Torej, mi smo pač težavo imeli z prvim albumom, ker pač smo si želeli malo več iz bobnarske smeri in smo tebe našli, Jure. Bojči te je našel, ne? In potem si zelo hitro že prišel na naš plac na vaje za Bežigrad, kjer je bil originalen plan, da boš ti posnel bobne. Posnel pol plate. Ne, je bil originalen plan, da boš narediš ti aranžmaje naredil in da bo Matic to spremljal in se naučil in da bo on to pol posnel. Okay? Kar je pač, tako zdaj, kaj za nazaj gledaš, najbolj naivna stvar, pa tudi za nič, ki bi si jo človek zmislil. Ampak glej, bili smo tako, ajde, bomo to sprobali. Ampak že realno po prvih vajah si ti kar prevzel vajeti in noben od nas nisi več otvar delu, da bomo delali tako, kot smo si originalno zamislili. Se spomnim prve vaje, sem bil tako. Ne vem, kaj smo se menili, kako sem jaz vedel, da pač vi nimate ozvočenja, vi nimate majka. Jaz se spomnim. Mi smo imeli vaje v eni pol podrti dobesedno, spomnim, kaj je bilo to, hala, garaža, bog se ga vedi kaj. Eno pritlična stavba. Eno pritlična stavba, kjer je zdaj, by the way, valjda fancy šmenci blok. Ko sem jo jaz stari dubu prek nekega frenda, ki je poznal nekoga, prav una zgodba, enka pozna nekoga, ki pozna nekoga, taka stavba je bila, ker že greš dol, po koga pozna. Ampak whatever, mi smo imeli tam en pravokotnik, kot te sobe. Mi smo sami to steno postavili model. Ja, to je prišel Ago gradnje. Tako. Elvin, brat, hvala Ago. In mi smo si kar sobo naredili, ja. Ja, v pol podrti hali smo si mi kar zaknaufali sobo, vrata noter, to nam je prišel kolega narediti. In zdaj Maček je prišel, pazi, Maček je prišel, star si bil stari 27 let. Kje? Ne, manj. To je bilo 5 let nazaj. 29, a ja. 24 bil. Ja. Koliko si ti časa tle, stari, kva, 5 let? Ja. 5 let. Ja, letos je 5 let od izdaje Omazanih. Januarja 5-6 let že. Januarja 21 je bil uradno sprejet v band. Se pravi, januarja letos. Ampak 22 smo se že spoznali, v bistvu. Ja, smo. Proti koncu. 24. In to je bilo, stari moj... Kaj si hotel? Tako pomisel, jaz bom 4 leta oktobra. Pač meni to pravno bolj. Jaz mislim, da odkar sem jaz šel, je pač minil tako. Res je, točno to. Jaz imam feeling, da smo bila midva v bandu 25 let. Ja. In zdaj ste od predlani vsi. Pa meni se kdaj zdi, da sem še lani bil. A veš, kaj mislim? Res, ja. In pazi zdaj. Ok, whatever, ta soba. Ampak zdaj, kako je bil ta plac narejen? Se pravi, to je bil čist improvised prostor, z v resnici eno aktivno notičenco, ki smo jo čez podaljške vezali. Imeli smo eno 4-kanalno mešalkico, vezano na en moj Ibiza zvočnik, ki je itak ni delal jack. Crazy, nikoli. Se pravi, nikoli. Mogu si ga res pod najlepšim kotom pa lepo vprašati, če bi prosim delal, da je tisto delal. To je bil kao za vokal in pač feršti. In je Maček pač uletel iz placa, ki je bil pa že tak, pač to, kar ste imeli s Fat Horses, pa še da huč je bil že res lep urejen plac tam v Logatcu. In Maček uletel v to. In jaz se prav spomnim, da je bil tako, kva je to, stari. Kva je to. Ok, z nule zdaj. Ja, iz nule, ja. Here we go again. Ja, pač, tog benda sem že čet, sem bil tako, ok. Ampak dajmo zdaj za res. Ampak vsaka čas, da si vseeno stal, stari. Zakaj nisi šel v enem trenutku ven, stari? Ne vem. Dobro, se smo imeli pa že golo. Verjel sem stari. Golo, umazani misli, to so bliže hiti. Ne, ampak jaz nisem slišal za vas, dokler me nisi poklical. Pa ti si pa ludak, stari. Mi smo bili Alfa. Mislim, ja, radio ali ena. Ali pa ni takrat nekaj, mogoče zasledil nekaj socialnih, ampak tako nisem vedel, ja. Ampak vem, da se pol na prve vaje neki,
ali zvočnike prinesel, ali mikrofon, nekaj, da stil sploh lahko pel. Kable si prinesel. Nerealno. Ne, tiste je bilo, ampak takrat smo bili mi, to be fair, v menjavi Pa pač tega PlayStation placa. tam. Xbox. Koliko smo Pa to je igrali bil Xbox? COVID, ne? COVID, ja. A je bil, kad se je začel? Ja, bil. Takrat je že bil. Ja. Novembra 2020, je že bil pol leta, je bil. To si bil že drugi val ukrepov. Ampak takrat je bilo tako, da smo lahko. Kao neki čez poletje, ko smo se mi dobili, ki smo spoznali. Ne, mraz je bilo, ko so se mi dok, ti si bil Ja, ne, jakni. kao čez poletje je bilo že ok, pol je pa mraz pršel in mi smo mogli imeti vaje. Oktober, november. verjetno. November, nekaj to. Ampak ti ste bil ta najhujši val in takrat se nismo imeli prehajati med občinami. Ja, ampak Seveda. to ni bilo še takrat. V marcu se je zaprl. 2020 se je začel COVID. 2020. Ja. Ja, To je bilo res že smo, let, res je. To je bil, vem, da greš, era. Vem, da greš je prišel marc ali pa april. Fora je bila, da mi en večer smo imeli vajo, ob 10. začer, pol 11, 11, ne vem kaj. In smo tam nažigali, to je bilo itak med bloki nekaj to. In uleti policija. Čakaj, Oziroma ne, in v enem momentu. nekaj. Tu pridite! In mi smo mislili, da nas en zajbava od frendov. In mi smo bili sad tako, tih, bote vsi tih, nekaj. Nekaj te luč ugasen. Šel na unih hali v gabni. In mi smo prvo mislili, da nas en v glavo, valjda. In sem šel jaz odpret, pa jaz. še nekdo z mano, ti. Prijem mi do odpret, stari, odprejo vrata in res kapsi, stari. In policija pred vrati in uno COVID, Jan pa Jure sta iz Logatca pa Vrhnike, se pravi sta iz občine. Takrat so bili una potrdila občina. Pa policijska ura neki. Ja, to je bilo, zbiranje več policijska kot ura je koliko bila. ljudi? Več kot, ja, Ne pač vem, nima veze. 3, kot ja, tri. ne vem. Se pravi, vse smo podarili, pač kar je bilo. Na glas igral, pa po 10 Itak po 10 uri, vse narobe, kar je bilo lahko. In prav ni bom nikoli pozabil, ni v enem momentu, kao, a je še kdo not, še je nekdo, pa še Škrlep je bil takrat na obisku. A res? A se vi spomnite? Ja, Slučajno. Nas je bilo pač njih 8, ne, še 5, še nekdo je bil. In zdaj naj pridejo vsi ven, kam, če pa pol. In pride ven, maček pa ne pride ven in mi zdaj zunaj stojimo pred unim vhodom in sam maček, mim. Početa, kao pogleda. In grejo on špura, ne. Ja, jaz sem bil čist predstavljen, ki je potrkal, tam sem bil tako, policija. In začel tam po skladiščih odzad iskati, kje me je šel zdaj ven. Pa se spomniš, vsa okna so imela rešetke. In jaz tam najdu, itak nisem, ne vem, ali sem imel lučko sam, neki tam čist potih, da me nekdo ne bo slišal. Najdem eno okno, jaz spomnim, najdu sem okno in sem bil tako skoraj, bom ven že zlezel in slišam, da je en hod pred meni. In sem jaz tako, policaj. Jaz sem tam neki kotek, neki zgrije. Neki tih. In pa sem šel ven skozi okno in okoli stavbe in mim policajev in njih sem bil tako, Čau, živijo, boš policijo gledal. Noro. No, v glavnem, in pol na koncu je bilo, ja, bojo kazni, ne vem koliko na vsazga, 300 evrov, ko je bilo neke bizarje in mi smo muzičari, mi nimamo denarja, kar neki. In pa mi tako, no, kdo je pevc? Kao, jaz, no, ti už dubu za kršenje javnega reda in miru. Točno. Preglasno. Nisem dubu 80 evrov, ali koliko je že. Točno. Polovička 40. Ja, to je bilo, ja. No, to je tudi plec, v katerem se je zgodil prvi velik rapčer našega benda. Ja, res je. In sicer razhod z Maticom. Se je res v uni sobi, kaj je V bilo uni razdeljeno. sobi, stari, tisto je prav travme, ker zdaj razmišljamo o uni. Se spomniš, jaz pa ti na neki točki, pol maybe novembra, decembra, si ti začel namigovati, da ti nekaj ne odgovarja. Ja. In potem se mi zdi, da sva se ali konc decembra ali pa začetka januarja ne dvakrat dobila tam na placu, sam jaz pa ti. A se spomniš tega? Ne. Se ne spomniš tega. No in sva tam ležala na kavču, sam tako v tišini skozi ležala in tako, kaj bomo, a ne? In Meni je to noro, ker zdaj ko mi govoriš, se mi vrača un kavč. a veš, kjer kavč? Unarjav. Unarjav kavč. Tam na uno so ležala in bila tako uno, neki uno je treba narediti, a ne? Tebe čist morili, jaz sem bil pa tako, ker sem začel čutiti neki uno, treba bo neki in pač, pa smo se odločili,
ok, treba se z Maticom dobiti. Bili smo, vsi skupaj smo se seveda pol še usedeli in smo bili tako, ok, dobili se bomo z Maticom in pač povedali, da je to, mislim, da ne vidimo več skupne poti naprej in prav spomnim se, kjer datum je to bil. Je bil 17. januar, zaradi tega, ker je bilo to en dan po mojem rojstnem dnevu. In sem pač cel svoj rojsten dan pač doma preživel, straumatiziran, da jutri pač itak je treba, da pač jutri je Dan D. Pač dan D, jutri je pač jutri se pač to zgodi. In jaz sem si prav, ne vem zakaj, ampak zmenila sva se, da boš ti povedal stvar, ampak da moram jaz uvod narediti. Ti si si napisal to. In sem si jaz v novce na svojemu telefonu naredil pač, ne vem, tak tekst, tak esej, ki sem ga pol prebral. A ga imaš še zdaj? Se ne, da bi ga še zdaj Maybe iskal v na novcih, telefonu. takrat sem imel še iPhone, po mojem, maybe v novcih ima na iCloudu, da to najdem. In jaz sem si tisto takrat napisal, ker pač sem vedel, da ni šans, da bom lahko to povedal na tak način, kot ga želim, če bom off the top of my head to takrat govoril. In smo se dobili na placu z Maticem. Ta sestanek smo še za en teden zamaknili, ker je on takrat korona fasil. Ali nekdo je korona takrat fasil. Se spomniš, ne? No, v glavnem. Ti bil takrat tam? Ne, ni bil zraven, jaz sem bil v Meži pač. Mi smo imeli že Ti novo si bil, group ja, chat, mi smo s veš. tabo že, mi smo ja. že imeli novo. Ja, pač. In pač se spomnim, ker sem vršil čez zunaj vrat in se usedel, natresel sem se not vse. Tega se jaz tudi, tega dne se dobro spomnim. To je Telefon bilo... vzel, nimam pojma, kaj sem povedal, ampak zrecitiral sem tisto in pa sem bil sam tako, Bojan. In ti si pač, ne vem kaj si, kako si pol napletel, ampak si pač povedal zadevo naprej. No, v glavnem, tisto je bilo res traumatizirajoča izkušnja. Ampak tle je treba povedati, da mi smo bili z Maticom celo življenje pač. Ne, mi smo bili pač best friendi. Pač best friendi. Jaz sem šel smučati z njimi vsako leto s familijo njihovo, skozi smo se družili. Pač... Od 13 leta najenega. Ja. Se pravi, tudi, koliko smo bili mi stari takrat? Ja, 8 let recimo smo se aktivno družili in delali vse in sploh ničesar drugega mi nismo poznali takrat. Jaz se spomnim, da je bila ta točka preloma, ker zdaj, če pogledaš realistično, v življenju, v poslu, v čemerkoli. Ljudje menjajo delovna mesta, ljudje dobijo odpovedi, ene so bolj stresne, ene so manj stresne. Ampak tle pa ni bilo sploh, mi smo bili otroci stari, ker smo pač začeli delati muziko. To ni bil noben delovni odnos, to je bilo prijateljstvo in pol je bilo za nas toliko stresno, kako zdaj njemu predstaviti, da to nima žive veze z njim, kot s človekom. Ja. Da je samo pač imamo band, ki delaš muziko, kako bi človeku, kako bi lahko bil tok kapitalist ali neki, da bi sam ločil ta del, da je to je neki firma, to je biznis, nima žive veze s človekom, veš, kako razcepati ta moment. Ja, ni šlo pač. In ne gre pač, ker Ni ne šlo, moreš ne. otroku povedati v resnici, ker mi smo bili otroci stari. Ko zdaj otroku povedal, in pač tudi nam ni bilo itak jasen. Sam pač vedeli smo, da pa bi pa radi neki drugač. Plus takrat smo že dobili to, da lahko drugače, ne, ker vseeno smo pač Mislim, takrat so bili tako dobri, da smo poslušali te muzičarje, kot ste bili vi nace, pa tako, pa smo slišali, da to pa ipak špila, ne. Mi pa nismo. Ja, pač Ja, ne, ne, res, ja, jaz se ja, spomnim ja. to. Jaz se spomnim, da Jaz se mi tudi spomnim, ja. nikoli nismo res špilali. Skozi smo imeli feeling, da smo spotaknili. Ja, pač tako, imeli smo dobre komade, očitno, karizmo, fene, vse je pač štimal, sam pismo, da to pa ni štimal, ne. Kolikor smo vadili, kolikor smo vse probali, da bi, pa ni, ne. Pa pač to bi fair to Matic, on se je res probal. On je vadil k bedak, stari. On je vadil k bedak. Jaz se spomnim, ker mi je bilo prav grozen sem se počutil, da on toliko časa in truda v to vlaga, pa da še kar bomo naredili to grozno stvar. Ampak, a veš, v čem je fora, ne? Matic kot bobnar, Matic ni slab bobnar. Lih to je bilo. Se pravi, v muziki je toliko lahko, se pravi, ti se zakleneš v en band. In zdaj pač v kjerokoli smer gre ta band, morajo iti vsi člani zraven. Te smeri se pa ful menjajo. In pol v enem momentu, ko nekomu nekaj res ni naravno, pač sam zato, ker si v tem bandu,
pač moraš biti zraven, čeprav je to najbolj nenaravna stvar zate. In Matic je v resnici ful dober bobnar, sam za pač neke druge glasbene v resnici smeri. Saj se spomnimo, ko smo bili na špilu, pa je imel tonsko nek drug band, pa je šel on špilat tonsko za ta band, Ker niso imeli bobnarja. Pop design. za pop design, ker nisem imel bobnarja, pa je pač odbol vse komade. Ja. Boljš kot bobnar, Pač bolj mu je- verjetno. Ne vem, bolj zdaj, mu kdo je- bobnar, bolj mu je ne vem, koga sedalo, užalil, veš. ampak pač res, ja, pač nek drug stil, neki drugega je takrat pač to bilo. Druge ne. stvari, ampak a ne, takrat je to pol. To je, kot da bi rekel, ne, zdaj stari ti, ki si programer, pa da bi rekel, da te pa ful bolj odgovarja neka smer programerstva, jaz to ne vem, kako to deluje. Ampak da bi rekel, da si pa v 3D programiranju ful dober, Ja. pa tvoja firma začne pa delati, ne vem, 2D ful stvari, te pa to sploh ne dogaja. Ja, ja, ampak pač ker sej, si v tej kakorkoli, firmi, pač ja, greš ja, ja. iskat nekaj drugega. In pol, lih to je bil ta problem, da pač muzika je šla v neko drugo smer, ki nažalost pač ni bila njegova smer, a ne, ampak tako, ko gledamo v življenju, ful bi si želel, da bi lahko bile te stvari manj detrimentalne, veš, da bi bilo pač ok, očitno je pač čisti razhod in da lahko ostaneš friend in da se gre pač neki, a veš kaj mislim, tako, Da je bolj simpel. a ni ta. toliko je škoda, da to res toliko ni simpel, ker zdaj, ko pomislim, je ful simpel. Ker jaz v tej točki, a veš, če mi zdaj pride Jan, pa reče, jaz bi imel, kar nekim zdaj zabav, ampak jaz bi imel zdaj svoj solo synth pop projekt, ali pa jaz bi imel band, kjer bi jaz igral rad sinte, ali pa jaz bi karkoli drugega. Valjda, stari, a bi rad bil še klej? Ja, bi rad bil, ampak mi ful cajta. Ja. A bi, deli, stari. A veš, kaj šteka, stari, da tvoj kreativni prostor v možganih, mi pač nismo bili takrat na tej točki. Ne. Takrat je bilo pa prav make it or break it. Pa to je bil res razhod. Pa jaz se spomnim, Bojan, ti si mi enkrat dobro rekel kasneje, da kako je noro, ko imaš punco in si best friend s to osebo, najbližji in pogreš na razen in naslednji dan je kar konc. Puf. Ja, nista več best frienda. Kako? Ti si bil včeraj še najbolj close in naslednji dan je konc tega, kar. In točno to se je takrat zgodilo. Ne? Ja. Zaradi tega, ker edina stvar, ki ločuje best frienda, če sta moški, ženska, ali pa Ja. kakorkoli pač, moški, ženska, whatever. Če sta dve osebi best frienda, je edina stvar, ki ločuje best frienda od partnerja, sam pač ta intima. In pri nas je bilo, evo, če bi vzel, da je intima ta muzika, Ja. ki si dal intimo stran, Ja. je konc vsega. Zato, ker je ena oseba hotela intimo. Ja, ne. Ja. Isto. Ja. Spomnim se, kje sem ti to rekel, na sprehodu. Ja. Ne, na sprehodu. Ja, na najnem Pri sprehodu. ja. kantah za smeti, pri kliniki za živali. To se pa spomniš, kao, To se vsega pa- stane. Tega se pa spomnim, ja. No, ampak, Ker je ful pomemben za me. zdaj, ko smo iz tega very heartfelt trenutka, Ne, mene bolj zanima, kaj je bil takrat sploh njegov odziv na to. A veš, tako, mislim, jaz celo to zgodbo, ko ste vi to njemu predstavili, nekako vem, tako smo se pogovarjali, ampak nikoli vas nisem vprašal, kaj je Matic takrat v tem momentu. Ful mi je žal, da ga ni tukaj, ker me zanima, kaj Jaz bi on. mislim, da je bil njegov prvi odziv takrat, da je vstal in je šel. In pa smo ga mi prepričali, da ostane še malo, da se pač pogovorimo skupaj. O, bedno. Ne vem, Pač kaj smo se bilo pa lahko, pogovarjali. No, ampak Mislim, pač, ni bilo lahko, ker ni takrat to ni šlo, da bi dojel, da pač res ni zaradi osebe. a ne. Dobro, se to je Ne, zelo no težko, blame, zelo zero težko blame. neosebno, kaj takega vzameš, a veš, verjetno, mislim, tako. Zero blame. Zero Pač blame. tako, kot break-up pač s partnerjem. Pač, Ja. ni to tako. Pač takrat nisi Pač razumen. ful ne. težko. Mislim, to je bil res tako en najtežjih momentov probably za nas takrat. Meni je to verjetno Ali še pa še danes zdaj, najtežja ja. odločitev. Ja, siguren, ja. Mislim, se mi zdi, da je on takrat predvsem vama zameril. Zato, ker sta pač tudi njemu predala te informacije. Tako da ne vem zakaj, ampak mislim. Nekako se mi zdi, da jaz v tistem momentu sem bil tudi jaz mogoče najbolj close z Maticom. Tako se mi zdi, da sem se največ družil tako v privatnem življenju, tako da meni je bila ta odločitev v bistvu kar težka. Ful nisem bil naklonjen temu, da bi zamenjal bobnarje, sem bil vseeno tako, dajmo pač dajmo še kakšen mesec počakati, pa pač bo mogoče boljš, ampak pač pa sem tudi jaz videl, da pač mogoče pa res ne. Ja, ker vem, da sta bila close, ampak jaz pa Matic sta bila na uni točki tudi full close. Jaz pa on sva se, zdaj se me spomnil, jaz pa on sva se takrat tam na unmu placu družila med korono skoraj vsak dan tam. No, se to ti je tudi zameril. Vem, on je točno meni zameril to, da
sem jaz že pač, ko sva se družila tako prijateljsko, ne glasbeno tam na placu, da sem jaz že vedel, kaj se bo zgodil, recimo čez 1 teden, 2 tedna, pa pač nisem tega rekel. In čisto razumem, da on to interpretira kot prijateljsko izdajo, I guess, oziroma da je tako takrat interpretiral, ampak meni se pač ni zdel fair, da bi mu bleknil nekaj, kar je edino prav, da mu vsi 4 hkrati povemo. Pa Ja. neizdelana, tudi neizdelana misel. Tudi bi bila neizdelana še res. misel in pač čisto razumem, no hate ali pa kakršen koli blame, ampak jaz sem sam pač mislil, da moramo vsi skupaj to povedati. Ja, valjda. Ne, se nisem mislil, da sem bil jaz tako njegov najbolj close, ampak se mi zdi, da sem se jaz takrat od vas 4 največ z njim družil. Mislim, jaz se še vedno, ne bom rekel, da smo zdaj pač dnevno v stiku ali pa karkoli, ampak pač se pa občasno se pa pač dobiva na kakšni kavi, pa se malo pogovorijo, pa mislim, da pač ni nobenih grenkih občutkov, vsaj ne takih, ki bi jih jaz direkt zaznal glede tega. Pač lahko se marsičem pogovarjal. Mislim, meni je res mi je škoda, da Matica danes ni tukaj, ampak on itak pač po tem, ko je nehal biti bobnar, potem, ko smo ga vrgali iz benda, v bistvu, je toliko enih drugih projektov imel in toliko drugih projektov še vedno ima. Pa se mi zdi, da tudi v stvareh, ki si že takrat videl, da je za njih res nadarjen. Pač, tudi, ko smo gledali prej te videe njega pred 13 letih, pač on je tako govoril že takrat, kot menedžer, in še vedno to pač odlično opravlja in bobna še vedno pred drugih izvajalcih in mislim, da mu gre res dobro. No? Jaz se spomnim, da je takrat rekel, ko smo mu povedali, da bi nehal sodelovati, je rekel, da bo nehal bobne igrati. Da se spomnite tega? Da je rekel prav tako, ok, zaradi tega, če mi ne bomo nadaljevali, bom jaz nehal bobne igrati in to se mi je zdelo že takrat tako. Jaz se spomnim, da si ti to takrat, ta cel moment je bil tako v bistvu čisto surrealen, stari, če zdaj pomislim nazaj. Spomnim se nekih stvari, ki so bile izrečene, ampak spomnim se, da si ti takrat pod narekovaji, ker si bil pač tako. Če bi ti zdaj nehal bobne igrati sam zaradi tega, to pač pomeni, da so ti bobni sam to, se pravi nič drugega in da ti že to podpre statement. Ja, in jaz sem toliko ne mogel verjeti v to, kar je on rekel, da bi on brez nas nehal bobne igrati, sem mu rekel, da pač neh mi lagati, vem, da boš pač čez x časa spet prijel bobne in boš začel igrati in pač zdaj vsa ta leta kasneje se počutim zelo vindicated, da pač sem dejansko imel prav. Dober, itak nima veze. Ne, nima veze, ampak. No, kako nas je zanesel z te fotke, a? Ja. No in kaj je ta fotka? Ta fotka meni predstavlja prvi trenutek celjenja po vsemu temu. To si pa tako jako zdaj povedal, stari. Presežem, da je ta fotka pa prav prvi trenutek celjenja, stari. Zdaj, še en fun fact. Isti dan, ko smo mi šli na Plešivco, sem jaz šel na razen s punco. Se res, spomnim se tega. Spomnim se tega. No ja, bilo je. Pa še neki stvari. Prvi dan, ko smo prišli na Plešivco, sem jaz vam pokazal prvič Katrino. Katrino? Ja, res. Kova? Tega se pa spomnim. Jaz vem, da smo vse kar ven delali. Še ko so se postavljali mikrofoni, sem zaigral samo kitice. Ja. Damn, stari. No ja, pač to je bilo po mojem takrat pomladi. Pač bilo je še. To je bil marc, april. To je pomlada, ni? Ne, mroz je bilo kasvine. No ja, ampak sneg je bil še. Sneg je bil tudi, ja. Marc je bil, to bil marc. Ampak no, to pomeni, da je bilo to dobesedno največ 2 meseca potem, ko si uradno postal član Joker Out. To je bilo ful hiter. Jaz takrat spomnim, sem rekel, da moramo iti za 14 dni nekam skup. Tako. Maček, ti si bil v bistvu ful, tako bom rekel. Nismo rabili to takrat. Ti si bil prvi človek, ki je v band prinesel vse, kar smo si mi v resnici v filmih predstavljali, da je band. Te neke momente, se pravi, a veš, kaj, ipak si starejši. Mi si nismo znali takrat to pač niti reči, zdaj bomo mi šli
v eno plešivco. A ne? Ti si bil pač vsem 3-4 leta starej in si pač vedel, da se to da. Dej gremo kot band nekam. Dej gremo zgraditi plec. A veš, to so vse momenti, ki so tako najbolj pomembne stvari v resnici, ampak si jih mi nismo znali takrat čist začrtati. Ti si pa pač paril roke, pa gremo. Ampak to je glavna stvar, ne samo, da gremo. Dej gremo, ja. Ti si kar potegnil za sabo vse nas na rame, pač mi, in gremo. Največ, Ja. in pač naredimo, ne? Ja, naredimo, ja. Ta plec, ki ga tle vidimo, to si ti kar zrisal. Ja. Ti si kar poklic unga, kaj je bil za les. Jaz rabim take dile, tok debele, na tok in mi smo prišli iskat. Sej mi smo tlele delali, sem stari moj kvap delali, če ne bi bilo teh dni. Noč, podest bomo naredili. Jaz nisem imel pojma, da lahko podest kar narediš. A veš, kaj mislim? Iskreno, jaz tudi ne, stari. Jaz si nisem znal predstavljati, da bomo zdaj, a veš, what the stari. Stopnice rabimo. Kva sem jaz predlagal budalo, da bomo imeli kurje une stopnice, stari, za koze, stari. Pa. Ja. Mislim, Noro, ne. 3/4 kvadrature bi nam ubal. Ampak dober. Pač. Kaj sem hotel reči? Ja, no, in pa smo šli za, kaj je, 14 dni? 3 tedne smo bili tam. 3 tedne? 3 tedne smo. Mi smo bili 3 tedne gor, skor fiks. Jaz sem skor pripričan. 14 dni med 3 tedne, to nekaj. Res. Ba je, da 100%. Ba je, da 100%. Najel smo lovsko kočo plešivca, ne? Pa to je bilo lih verjetno to bilo lih po koncu izpitnega ali neki, da smo bili čistko free, itak je bila korona, noben ni hodil v šolo, nič ni bilo in mi smo šli gor tja v to lovsko kočo. Bili smo sami gor 3 tedne. Ja, v sabo smo vzeli te ogabne itisone, da smo jih tam po tleh položili. Ja, Drugač mi imamo posnetke tega. Ja, te tepihi po tleh, okoli po steni pa nagačene. Instastory arhivi. Koliko je bilo tam dobro, to je pa... Ja. To je bilo pa res dobro. Tisto je bilo pa crazy, stari. Pa kaj smo videli na WC. To je dobesedno edina slaba stvar. Če bi imela bajta vsaj kopalnico noter. Ja. Ti si mogel pa iti ven, pa dol skriba, mal dol po hribu, se rase v Stara hiša, ki so imeli v kleti ponavadi. Ja, pa smo mogli iti po terasi, čist dol. Zuni pač mrska drek. Pa nula, mislim sneg, mrz. Pa pač creepy folk, ki je hodil. No, mi smo enega modela creeperja, ki nam je prišel gor, pa neki... No. Ej, odprite. Dej odprite, no. Jaz sem v zuni. Jaz sem kle, no. Mi pa zaklenjeni v bajto, ja ne vemo, kaj je hotel. Mi smo si predstavljali, da nas bo vse pokloval. Mi pa gotovi. Jaz sem že pač v glavi se mi je vrtel pač nekun 24 ur članek, pač 5 fantov. To je bila, da je folk hodil na to plešivco, to je nek kaj hrib varianta. Hrib nad Žuženberkom. Nad Žuženberkom in folk je hodil gor tako športno, aktivno, malo peške. Pa s padalom so tam neki... Ja, ampak pol, ker so ugotovili, da smo mi tam, pa mi smo se pogovarjali z ljudmi, so pač kar naenkrat cel Žuženberg zvedel, ej, tam gor so eni fanti, Joker out. Lokalna atrakcija pač. Lokalna atrakcija in je folk nas hodil gor obiskovati. Ne, bilo pa tudi tako dol, ne? Na 3 dni je nekdo prišel. Zvoneš on skrosko, stari, ki sta vletela, fant pa punca, da se slika z nami. Spomnim se, jaz se spomnim se. Pa so lejre je vletela gor. So pa vleteli lejre, pa kasti, pa par folka. Ja, ki smo džema, stari. Dolenčki so prišli. Stari. Ful je bilo dobro. No ja, ko vedno rečeš na koncertu, da smo na Dolenskem naredili tako malo, vse kar vem. Pač to je ta fotka. Tukaj smo naredili, to je vse kar vem. Takrat spomnim, da smo rekli, da to bo pač album cover nekoč. Prav mogli biti enkrat na plešivcu, res. Ja, samo za vibe. Ja. Tako malo. Jurko! Klub zakon. Leto. Genijalen video. Kaj stiša jedo krofe. Pred tvojo glutensko intoleranco. Pred mojo, ja. Se spomniš teh časov? Ne. To je pa na tej naši obletnici, stari. To je pa na tej obletnici, ki se ti vlada, da se podcast za Alenko Godec. Stari Alenka, pa sam nekaj povem. Največja carica. Legenda, res. Takrat smo se pač prvi slikali in smo pač vedeli, kdo je Alenka Godec, se slikal z njo. Stari moj, Alenka Godec je pa one of the best people ever. Res. Ona je pa carica, no. Tako, proper carica. Ok, no, v bistvu nadaljujemo v istem moodu. Se je napočil trenutek. Ajde, Jurko, iz kje je ta fotka? Iz Križanke, ja. Verjeten. Iz backstage-a. Tako. Ja.
Pač jaz lahko v bistvu že pri plešivci začnem. Ajde, začni pri plešivci, ker nisem vedel, da se Ali pa že prej mogoče. A ti se tam že začne? Fora je, da že, ko smo se o Kovaču pogovarjali, sem jaz isto čutil zase, kakor smo čutili mi za Kovača. A ne? Ker, ko sem jaz vadil bas, jaz nisem mogel odšpilati, kot sem hotel odšpilati. Varianta. Jaz sem slišal v glavi, kako bi mogel biti, da bi to zvenelo tako, kot mi hočemo, da zveni, ampak da mi ni ratal. Pa v mojem feelingu pa res mislim, da ni tako, zato ker sem dobil tudi komplimente od kakšnih muzičarjev, da sem dobro odšpilal. Ampak v moji glavi nikoli ni zvenelo tako, kot sem jaz pa hotel, da bi zvenel. In se jaz spomnim tudi, da sem bil dost anksiozen, ko smo šli mi na plešivco. Takrat. Zato, ker prišel si ti, ki si bil takrat, se mi zdi, da one step nad vsemi nami. Ne? Pol sta bila vidva z Janom, pol sem bil pa jaz zdaj kar naenkrat ta, ki je zdaj pa the weak link, a ne? V tem. Fora je, da so bila midva z Bojanom toliko frenda, da takrat po moje ni bilo niti, da bi pomislili na to takrat, a ne? Ampak jaz sem čutil že takrat kaj bo zdaj, ne? In je bilo meni, jaz se spomnim, da mi je bilo ful težko na plešivci, no? Zato, ker sem se čutil že tam, da pač ne morem narediti tega, kar bi rabili, da bi naredil. A ne? In sem imel ful v glavi nekak tak conflicting moment, kaj zdaj. A ne? In takrat, dejansko se je to pri meni v glavi začelo že takrat. Ne? Kaj bo zdaj? Jaz sem to vedel, čutil. Ja. Ampak pač, tako kot si rekel, jaz v tisti fazi, ti si itak pač bil pač konstanta. Ja. Jaz sem bil konstanta v lifeu, tako kot si bil ti meni, recimo. Ja. Ampak tudi tako kot basist, pač bil si čisto ok basist, bil si dober basist, pa tudi sledil si, lih to je, sledil si vzorcem, pa ritmom, pa vsemu, kar je šlo. Ampak tako jaz vem, da sem bil v tistem momentu, sem se tudi prej spraševal, ko je bilo z Maticem, jaz sem bil tako, oziroma pač malo kasneje, ampak ti bilo bi tako najslabši basist takrat v tisti fazi na svetu, a ne? Pa pač jaz tebe ne bi mogel takrat spustiti zaradi tega, ker si jaz nisem sploh znal life-a predstavljati, veš, brez tebe, ne? Ker je pač, ti si bil moj vsak dan, dobesedno se pravi šola, pridem domov in sva z Jurkotom. To je to, a ne? Karkoli, vse sva dala skrbeti. Jaz se spomnim, ko si ti rekel, da nisi vedel, kaj boš šel študirati, ampak te ni skrbel, kaj boš šel itak to, kar bom šel jaz. Ja. Še dober del. Ampak to je bil tvoj mindset, tako prvi, drugi letnik gimnazije. Jem šel itak z Jurkotom in Jurko bo itak pač me naučil. Ko pa to, da niste šla na isto srednjo? Šleper, praviš. Ne, ja. Vem jaz. Jaz sem šel na Poljane zaradi tega, ker sem bil takrat na teh, jaz sem šel na Bežigrad, na Poljane, pa na Ledino sem šel na informativce. In na Poljanah so me stari Lenard de Bog. A ste ga spoznali? Ja, danes je, a je klarinet ali saksofon? Saksofon je tudi igral, samo on je svašta igral. Ja. Svašta igral. Takrat je igral kitaro. In jaz sem prišel v knjižnico in Lenard de Bog je še z mogoče Čimijem. Takrat v tistem momentu ne, ampak ja, to je bila ta ekipa. So igrali v knjižnici že neki čist hudo. On je imel SG rdečega. In jaz sem prišel takrat v knjižnico, se pravi prvi informativc, da sem letel in so bili pač malo alternativci, umetniki, In pa sem to videl in pa me je par ljudi zahaklali in to, ja, tle pa imamo to, pa teater, pa ovo, ono. In jaz sem videl, jaz pa sem kar spadam, ne? To je pa kar hudo. Meni je takrat to ful zaintrigiralo, veš, tako ta moment, pa tam je bil en elipsa bar čez cesto in so vsi tako sedeli in so zgledali ful.
Elipsa, Elipsa bar in so izgledali pač full cool, tako čist drugače. Majke mi Poljane so takrat meni izgledali kot en univerzum zase. Tako nek alternative universe, a ne. In meni je takrat bilo to noro, ko sem mislil ta program, pa slike predstav, pa to na zidovih, sem rekel, jaz moram sem. In v bistvu sem čist zadev, ker jaz sem pol bil od prvega letnika v vseh predstavah, praktično, pa v vseh dogodkih. Ne, te bi moril Bežigrad čist. Ne bi moril Bežigrad čista, ne. Je bil pa za Martina čist, pač, ker je pa perfect, to je pa šola stari, ki ti pa da to za te ljudi. Za resne, za fucking... Mislim, jaz ne bi študiral matematike, če ne bi imel tega profesorja na Bežigradu. No, točno to. In to sva se prav odločila, ampak ok, se ne spomnim, da sem ti si meni razlagal, pa če sem itak šel to študirati, kar bo Martino nam bo naučil, to je to, jaz ne rabim skrbeti. Se to zveni kot jaz. Ja. To zveni kot jaz. Ok, no in, ampak realno je še vedno vse minil eno leto od takrat, dokler si nam realno breakal the news, ne? Če se prav spomnim. Ne, več. Pismo od... Če bilo to marca 2021, on je nam breakal news. Ne, sem maja 2022. Martin je to nam povedal en mesec pred križankami. Ne, pol leta pred križankami. Ja, pol leta. Tako, maja, junija. Maj, nekaj to. Ja. No, Pa september. in na kateri točki si pa pol, ni bilo to več sam misel, ampak tako, zdaj moram pa to udejaniti. Ki je šel z vlakom domov. Ne vem zdaj točno. Ne vem zdaj točno neke točke, ampak jaz sem takrat pač študiral matematiko pa računalništvo in Bojan tudi ve, pač jaz sem se cel life igral z računalniki pa z telefoni pa hackat probal vse pa ne vem kaj in mi je to šlo res ful dobro. Tudi takrat, ne. Tudi glede na to, da sem res ful časa dal v band, meni se takrat zdelo, da jaz živim na res 150%, da dam pač 90% faksu in pol dam v drugem trenutku 90% bandu in to kar hkrati nekako in pač sem bil čist razbojen. In na eni točki sem se zavedal, ja, da to pač ne bo... Zavedal sem se to, da če bom tako šel naprej, nikoli ne bom ta basist, ki bi hotel, da bi bil. Programer pa tudi ne. Ampak isto pa ne v računalništvu pa matematiki, oziroma ta machine learning me je najbolj prevzel. Takrat sem vedel, da pa če bom jaz naprej mogel ta bas vaditi, pač tam ne bom nič. In sem se zavedal, da pa če bom to nadaljeval, bom sam neki na pol. A ne? Ampak sprejeti to je bilo pa itak nemogoče, a ne? Sprejeti to je bilo nemogoče, zato tudi, ker sem... Ti si Maja nam povedal. Ja. Recimo. Ja, Daj recimo. si tako prvič, ne vem. malo prej, kaj je bilo tako zares. Najprej, če se prav Takrat smo spomnim, začeli mi s kasetom pol delati. Najprej si Bojanu povedal, ne? Ne, najprej sem mislim, tako je, ne? Ja, najprej meni na sprehodu, valjda. Ampak tudi, kdo je meni to ful dal, je Dagija, ne? To lahko povemo, da, ko je Jure prišel Maticu kazati aranžmaje, smo mi vzeli Dagija, ful znanega basista. Za prvo plato. Za prvo plato že, ja. A ne? Da bo prišel narediti pa aranžmaje za pač prvo plato, ne? In pol je pač Dagi prišel v studio in to, mislim, meni se iskreno še zdaj zdi to čist nefair. A ne? Jaz sem bil takrat 20 let star mulc, ali koliko, prišel je pa pač Michael Jordan bas kitare, slovenski recimo, a ne? In tako, zdaj pa ti boš pa z njim pariral, a ne? In to mislim, da je, ne vem zdaj, no, kdo je to čist za kuhu, recimo, da je Žare, ne? Pač to je bilo že od začetka ne, pač valjda bo Dagi posnel, ampak je bilo spet pod pretvezo, kakor on bo pokazal, pa boš pa ti se naučil to, pa whatever, ne? In jaz, ko sem Dagija poslušal, jaz še danes nisem nič tazga slišal v življenju. Jaz bi pač plačal Dagiju, da igra bas pred mano. To je bilo dobro pač. Res, to je noro pač, to je noro. In se spomnim takrat v studiu, saj se pač vsi spomnite, kako je prišel in je pač tak aranžmaje ubil, da je pač glava bolela. To se je kadil iz unih ferštov pa bas kitar. A ne? In takrat sem jaz to gledal in sem bil tako, ja pač to pa... To jaz ne sam, da ne bom, niti nočem biti. A ne? In Dagi je bil tak, ker sem bil jaz tako, lej,
jaz ali to moram ratati, ali pa pač je brez veze, ne? Pa nočem ratati. In nočem ratati, torej je brez veze. Ne? In takrat sem si prav rekel, raj sem jaz Dagi svoje stvari, pa dam v to energijo, ne? Kakor pač, da bom to, ne? Čeprav mi je bilo noro igrati pol te linije, meni je bilo top to skinevati, pa se naučiti, pa vse, pa še danes, jaz si dam prvo plato, meni je to pornič, ta bas kitara. Proti toku meni nič tok ne prži, kakor proti toku, recimo. Pa vsi te basi, no, vse veste pač. Tudi ti nac. Sem hotel, da proti toku je res pač res. Dragul basa, Joker auta, tako. A ne? Pač ziherno. Res noro. Tako da, in jaz se spomnim, pol mene je ful bolelo to, da mi je pač folk klical, mene je klical folk, no, da ta bas zveni, ne. In pač, kaj zdaj reči, ta, ne? No, ja, ampak... Kaj je spet ful zanimiva ta relacija med temu, se pravi spet sebe malo uturim zraven. Med tem, ko je Dagi snemal za vrst to plato, so si mi z Dagijem delila studio. In bila v nekmu takmu... Jaz sem bil pri vama v studiu. Vem je to. V nekmu temu best friends pač relationshipu vsak dan skupaj. Pač. Ja. Tako... Pač ful mi je zanimivo, kako se vse to povezuje. Ena res huda Netflix serija, pač tako Veš, kjer moment drugače, jaz, ko sem šel do Dagija, pač pol bilo tako, ne, da bom jaz zdaj pa hodil do Dagija in da bom jaz, še en moment moramo povedati. Jaz sem tebe klical takrat, meni so dali kontakt od enega modela, da pač on uči bas in da je hud basist. In to, kako do tega, mene je Mršnik klical kao, čau. Mršnik te je klical. Mršnik je mene klical, kira nadaljevanka. Mršnik je mene klical, Nace, jaz vem, da si ti fajn in da tako in da tudi učiš. Kao hud basist, vse to. Ja. Ne, bom poslušal to. In v glavnem, a bi ti mogoče vzel enega učenca na bas? Pa jaz tako, drugač, nimam ful časa, ampak ni problema, lahko, ne? Ja. Ampak ne spomnim se, Mija se slišala, sam veš, kaj je bil takrat problem, da si bil pač ti v Kranju. Ja. Tega se pa spomnim, da je bil en model v Kranju. O moj bog, ti si bil model v Kranju. Ja. In posluš to. Ti si bil v Kranju, no pa ja. Sam hotel sem to dodati, da takrat, ko sem jaz pač se pridružil vam, ker sem jaz z Martinom nek izmenjal številke, sem jaz njegovo številko v telefonu od takrat. Ja. In je bilo tako, oh my god, in potem si ti meni povedal, tako pač, kjer... Ampak jaz no joke, jaz takrat nisem imel keša, da bi jaz plačal si za benz, tja pa nazaj, plus teb plačal za uro in finančno mi ni šlo skozi in nisem mogel priti do tebe. Jaz se spomnim, da pač to ni šlo. Verjetno, da če bi rekel fotru, bi dobil ta keš, ampak pač nisem. Ja. No ja, v glavnem, ampak ne vem, zdel se mi je takrat, da s tem, ko je prišel Dagi, ste tudi vi že obupali nad mano. A veš, ker se mi je zdel toliko nefair, da bi poklical njega, isto je bilo pač tako, isto je bilo k z Juretom, samo da pač Dagi ni mogel priti v band, ker je pač star za nas bil takrat. Ja. A ne? Ampak če ne bi bilo tega, bi obstajal že drug group chat, v katerem sem jaz bil v tem drugem group chatu in bi že vse se isto odvil. Tako sem se jaz tudi počutil. A ne? Ja, ampak takrat pa res ni bil ta... Verjamem, da ne. To sploh ni bilo. Verjamem, da ne, ampak jaz sem takrat to tako videl. Delamo plato in zdaj to pač more biti. Ja. Pa song pač more biti. Ja. In pol tako, kar si rekel, pač, ja, žare je tako model... Kaj je bilo svet neki? Ja. Sam se veš, žare je v resnici model, tako, bodimo iskreni zdaj. Žare to je bilo vse jasno od začetka. Točno to. Bodimo iskreni. Ne rab biti vsak za vse v lifeu. In pač Martin, jaz odkar Martina poznam, točno tako, kaj je rekel. Pač model je narejen za to, kar zdaj delaš in ubijaš v tem, kar delaš. Pač dejansko si žival. Dejstvo. Mogoče bolj žival, kot smo mi v tem, kar mi delamo. Ampak, a veš, kaj nismo? Probably. Ampak, če se to takrat ne bi zgodil, pa da te pelal do te točke, Bog ve, kam bi mi vlekli, koliko bi ti vzel neke pozornosti, kaj bi se zgodil, ne veš. Žare pa pač model, ki je bil tako, jaz za te 3-4 modele vidim, da je pa to ta pot, mogoče, jaz si zdaj tako predstavljam. Zdaj bom pač jaz the bad guy, pa bom plantu
pa bom pač sadil. Mislim, on je to siguren planto, ja, pač A to veš, je dejstvo. ampak jaz bom zdaj pač sadil ta semena. Ja. Jaz dam Žaretu edin neki v opravičilo. On je dejansko verjel, on se je s tabo ful, on je bil takrat psihoterapeut vibe, ne? Itak. Mogoče je še danes, ja. Še danes, ja. Ja, no, ampak on je verjel. No, manj kot takrat. No ja, ampak on je verjel, ali pa vsaj nam je dal tako tak feeling, da jaz vsem dovolj dobro igram, da lahko ostanem v tem bendu. Absolutno. Sam ne morem pa, ne bom pa kreativno zraven. Tudi ne. No, ali pa pač ne bom mogel posneti tega v studiu varianta. Žar je bil takrat tako. Ti si definitivno mentality-wise, lih to je tisto. Se pravi, z Maticem smo imeli problem, ne sploh kvaliteta, nič. Mentaliteta. Se pravi, ne moramo mi graditi Mislim, a čutiš indie rock, točno to, a čutiš to muziko, ja. Ne moreš zgraditi indie rock benda, če pač ne čutiš tega. Nič ni narobe s tem, sam pač ne čutiš, bi ga, stari. Mi vidimo rdečo, ti vidiš zeleno in pač ne moramo narediti skupaj bar. In to je to. Pri tebi pa videl, da čutiš to, nisi bil še tam. Ja. Pa pač lahko sem se Pa tudi nadrkal. ti si vedel, da nisi tam. Itak sem vedel, da nisem tam. Pač. In Žare je to In to dobro traja. vedel. In Žare je bil tako, ampak to Žare traja, ja, saj to ne moreš In Žare je štekel, da smo mi best friendi, da vse dogaja, da štekaš vibe, da pa moramo in v resnici zdaj, ko pomislim, umazane misli, stari, to je, a veš, to so songi, stari, ki je... To je make or break, ja. To je make or break, to so hiti. Ja. Dejansko, stari, še danes največji hiti. Ja, Če vzamemo ja. ven ta Carpe Diem, je to največji hit. In on je v resnici takrat štekel, da ne moramo se igrati s tem. Ja, ja, ja. To je pač moment, ko ali naredimo, ali pa ne naredimo. Ga dajmo narediti, pa bomo že gradili. A ne? In v resnici je tako tudi bilo na koncu. Ne, se je bilo, ampak je res, Žare je bil tako, da pač lahko, da sem dovolj jak, da bom pa lahko odigral to live in sem. In si. In tudi realno, takrat sem jaz še imel po moje šanso, da bi pa zdaj se podločil, zdaj bom pa jaz profesionalni basist v liveu, pa pač ajde, gremo gas. Ampak nisem tega čutil. Vse to, ampak fora je bila, veš, za voljo tega, tudi če bi za cel live bilo tako, da gremo mi v studio in da si ti tako, jaz tega ne morem, jaz tega ne znam, jaz bi bil za cel live pripravljen pač reči, ok, nima veze, Martin bo to igral v živo in je del benda in je to, nekdo pride in to dela. A veš, to je bil moj mentality. To, ko sem ti rekel, a veš, nisem si znal predstavljati. Ja, no, sej, ampak to sem se tudi mi dopogovarjala takrat, ko sem jaz tebi rekel. Ne? Ja. Sam meni je bilo pa to v moji glavi tok neumen pač. prav. Zakaj ne bi pač vi dobili nekoga, Ja, je valjda. ki bo dejansko pač fit in, Ja. ne da vsakič, ko se bo delal, bom jaz zraven pač neki pa pa prišel en odbov, pa naprej, ne? Čeprav le, mogoče bi nam to tudi laufal. Nikoli ne veš. Ja. Plus, da je pač tok vlog v bendu, poleg muzike, ki sem jih jaz takrat upravljal in pač vsi ostali in pač ni sam to, ne, sam je pa, se mi zdi, da na koncu najbolj pomembna, ne. Ja. Ok, torej, ko smo snimali prvi album, si rekel, da ti je Dagi dal občutek tega, mislim, ti je dal nekako privedel do te realizacije, ki si jo pol nam mogel relativno hitro potem breakati, ker mi smo takrat izdali oktobra, do 18. oktobra smo izdali Umazane misli album, par dni zatem smo imeli oni 2 cvetličarni in presežem, da 2-3 tedne zatem smo že bili tako, ok, naslednji album gas. Ja, tako je bila akcija. Tako je bila akcija, ker smo rekli, ok, zdaj smo 2 cvetličarni nafilali, gremo delati križanke. In mi smo najavili takrat Mi smo jih najavili v bistvu, ja. Za predstavitev druge plate, pa nismo imeli nič. Nismo imeli plate. Okay, Ampak to smo rabili. Ne? Imeli smo vse, kar vem, imeli smo Tokio, pa imeli smo Nugget. Ok, to smo imeli. Pa še to bolj demota, ne? Pač demota. Ja. Pri Žare. Ja. No, in pač to je, takrat se mi je zdelo, da je najbolj intens stvar, s katere se bomo lotili v liveu, ker je bilo res... Pa res je bilo intens. Ja. Pač res je bilo intens. Pol leta smo imeli za narediti in posnet album, brez komadov. Šolo delati zraven, pa še celo poletje koncertov. Rad bi delal musko šolo, delal bi se šolo, faks pač. S tem, da sem jaz takrat, stari moj, dobil ponudbo za glavno vlogo v eni seriji na televiziji, ki ne bom povedal, za katero je bila, ampak zelo gledana serija, mogoče je bila najbolj gledana. Mi vemo, ne? Ja. In jaz sem to ponudbo sprejel
In to je bil pa zame, jaz za ta album nisem bil nemiren, jaz sem takrat filil pač, bili smo v tem valu, zagonu, pač to bo, drugi album se bo zgodil in bojo križanke in bo vse the best in bom uspel jaz tudi kreativno tisti del svoj nekaj oddelati, napisati, band je bil, fire, to je vse, vsi ste pač pržili, to je bilo hudo. Pa, ko sem dobil ponudbo za to serijo, ta serija bi se mogla pa snemati cel poletje takrat, ker smo imeli pa itak milijon špilov, septembra ali oktobra so bile pa že križanke. In pa se spomnim, da to so bile pa prve moje nemirne noči okoli tega, da v bistvu pa jaz tega pa ne bom zmogel. In takrat sem prvič začutil, da če se bom pa zdaj odločil, da bom pa to serijo snemal, bo pa konc benda. Da bo pa takrat razpad sistema, ker jaz sem valjda razumel, da imamo naloženega workloada milijon, da moramo toliko stvari narediti, pa toliko špilov oddelati, pa toliko muzike. In takrat sem začel štekati, ker to bi se snemali pa v tujini v bistvu malo, da ne. In pa sem jaz šel na podpis pogodbe in sem na podpisu pogodbe zavrnil to serijo. In v bistvu je bila to po dolgem času prva moja mirna noč spanja. Ker sem bil tako, valjda bomo mi to oddelali. Pač. Jaz tle nisem imel nobenega pod vprašaja. Vedel sem pa, da če pa še to dodam, bo šlo pa vse cugrunt. Tako da je bilo, takrat sem bil pa jaz recimo na enem takem razpotju, ko sploh ne vem, če sem ga zares delil z vami, takrat, ker pač... Omenil si, nisi nikoli rekel, da je bilo to taka... Ja, meni je pa bilo, jaz sem pa takrat bil make it or break it varianta. Ja, itak. Pa pač čisto lahko bi zdaj snemal serije, pa who knows, ne. Ja, no, ampak pa smo mi začeli na tem placu to prčkat, ne. In to je bilo res frustrirajoče, ne. To se vsi spomnimo. Stari, bili smo vsak dan. Vsak dan tle. Vsak dan. Brez komadov. Kar neki džemali. Vroče. To že po Plešvici govorimo. Ja, to je bilo snemanje. Po prvem albumu. Ja. Čakaj, Plešvica je pred... Ja. To je bilo... Mi smo začeli februarja nekaj tazga. Veš kaj je fora? Najprej smo rabili plac izgraditi in ga zaključiti. No, februarja je bila uradna otvoritev, ti ste takrat vodil Emo. Takrat so bile vse te legendarne žurke. Januarja 31. decembra ob 10. začer smo klele po 10 sestavili. Ne. Neki gor smo se delali, neki... 31. decembra sva ti pa jaz končala ta bass trap. Ali pa to neki, vem, da smo zvečer ob 10. začer na 31. decembra sedeli klele gor še, pa smo bili tako, Jaz se spomnim, da smo bili jaz ti pa Daniel, pa smo tam sedeli in tako kaj zdaj. Gor je bil, gor so bile še vsi teli grušti, so bili gor sestavljeni v eno tako gmoto, in tamle so bile pručkice. Tamečni stolčki. Ribiški. Tako. In midva sva, jaz sem posnetek tega, ko sva zaključila ta bass trap. Zjutraj sva prišla, je bil še prazen, ta je že stal. Aha, ta je že stal. Popoldne je bilo pa tega konc. Pa zato se pa ne spomnim, ko je bilo na konc. Še ta prešel, ne samo, da smo zadali si križanke, da bo druga plata. Mi še placa nismo imeli, da bomo delali v njem. S tem mi smo plac delali pol leta. Točno pol leta. Od januarja do konca junija. Ker mi smo za cvetličarno vadili v Logatcu. Junija do februarja, tako. Od junija do... Mi smo za cvetličarno vadili v Logatcu, ker pač ta plac ni bil usposobljen. Moj bog, se res. Mi smo se furali v Logatec. Se furali v Logatec in vadili, stari moj. Jaz sem bil par dni zdaj nazaj v Logatcu na placu, spet mi smo klebli. Ja. Smo vse. Smo bili tam, ful časa smo tudi tam preživeli. No ja. Februarja začnemo delati ta album. In je bilo, par mesecev je bilo kar, je bil feeling, da se nismo zares ful nikamor premaknili. Ne, nikamor se nismo premaknili. Pač. Mislim, neki smo džemali, kar neki. Jaz se spomnim, da smo mi takrat mislili, da bomo mi lahko to plato džemali. Na eni točki. Da bomo mi kar malo džemali in to bo kar komadi nastajali, kar hit za hitom in pač itak da ne. Ful je bila velika razlika, ker za prvo plato smo mi te komade nabirali v bistvu 5 let. Iz singlov smo plato sestavili. Ja, singli so bili bolj. 2017 je nastal prvi komad, ne? Ja. Treba pa pol leta narediti plato.
Ja. No ja, in pač v vseh teh momentih tle žaretom tudi. Pač ja, no, ne vem, jaz se spomnim takrat, da je bilo pač pol sam vedno bolj mi jasno, da se ne vidim v tem, ne. Spomnim se tudi momenta, ko je žare prijel bas in je kar bolj zvenel in sem bil sam tako Se to tudi nace tu naredi. To tudi nace tu naredi, stari. Pač noro, ne, ampak Tako da se vidimo čez 5 let. toliko mi je zanimivo, koliko je na attitudeu pri muski, ne, pa kako odigraš, pa to, ne, pa lahko ti neki tehnično kao odšpilaš, ampak če nimaš, ne vem, česa... Kaj pri žaretu? Žare, veš, ka vod band, to on tako... On ve, kaj hoče slišati. To, tako, mislim, jaz vem, ker sem kdaj kaj tudi že sproduciral, zelo zdefinirano idejo v glavi, a veš, delaš, ki je ponad usklajena s songwriterjem oziroma s pevcem, kjermokoli. In pač, ko si v tem mindsetu, pač ti veš, kaj moraš zaigrati. In žare tega ne zna predati nobenemu naprej. To je ta moment. Ja. To lahko na kitari... Jaz se ne strinjam s tabo. Žare pač... Ne. Fila muziko, stari, žare kor, stari. Vem, to je nič ne to, ampak pravim ti, to je velikat ta moment. Res šteka, tako, kot si rekel. To ja, to šteka, ja. In pač to je ta, kaj se njemu zgodi, a veš? Ampak jaz se spomnim, da je prijel pač moj bas in to je kar zvenel nerealno, pa žare je bil pač. Ja, bil je fat sound. Bil je fat sound, kar pržil je trzalce nekako tako udaril. Jaz se tu sicer je bilo. Lomo je une strune. Tam je sedel. Tle je sedel, ono smo delali. Lomo je une strune, mene je bolel. Je uno. Na Zelendrgu od kaceta, stari. No ja, ampak če se sprav spomnim, si pol Klang. Ne, to moraš... Sicer sej, a veš, to bomo z Žaretom imeli tudi eno epizodo. In tle se bomo spustili v bistvu to, da se naš počutil toliko sanga, v bistvu moramo se Žaretom pogovoriti o tem, koliko je on mene ubal. Mislim, on je vse ubal. Ja. On je tudi mene ubal. Ja. Jaz imam najraje Žareta. Ja. Res, jaz vsakič, ko grem v studio, gledam, če je njegov avto tam, da se ustavim, pa da bi ga šel pozdraviti. Isto, stari. Prav, to je prva misel, a je avto kle, stari. Res, ampak te pa ubije, ja, Te pa definitivno. On se je moji mami, ko je spoznal, pravičil za travme, ki mi jih je povzročil. Moja mama sem predstavila, on ne vem, če niti živijo, rekel sam, jaz se opravičujem za travme vašemu sinu. Ja, ampak ja, Žare je človek, ki te dejansko v bistvu... Ampak se rabiš ta za človeka življenje. Ampak ja, ne, sej... Ravno zaradi tega, ker vseeno lih to je. Jaz vem zase, da jaz marsikatero stvar v življenju ne bi znal narediti brez ljudi, ki so bili v nekem momentu tisti, ki so pač klesali lahko nad mano, pa me takrat mogoče zabili dol, ampak ki so štekali bigger picture. Ja. In Žare je definitivno eno od teh ljudi. Stari, tako Žare, jaz bi rekel, da kar se tiče mojega kreativnega obsega, jaz bi rekel, da on mene 90% pomagal sam v sebi izoblikovati. Pač dejansko, jaz Žaretu prepuščam zaslugo za to, da jaz nisem šel v eni smeri, ki bi bila lahko zelo špageti brez soli, popra, pa preveč kuhani, stari. Ja. Res. No ja, ampak v glavnem pol tekom tega procesa sem se jaz zavedel, da pač jaz še zdaj sem eden po moje največjih fanov tega benda iz vidika muzike. Jaz res še danes dosti poslušam vse, kar vi delate za mano in kar smo mi prej delali in mi je res hudo. In jaz sem se zavedal, da ta band pač rabe enega tega, ki bo pač lahko basist, tako, ko se zagre pač, ne. In takrat sem pol zavedal, da itak sem to naredil zase, pač primarno, ampak sem se vedel, da moram tudi za band to narediti. In tudi za vas, da pač vi tudi to rabite. Plus pol se je začel, mi smo se takrat pogovarjali, da se bomo na Eurosong prijavili, oziroma na EMO. Ja, itak. Mi smo se pogovarjali, da se bomo na EMO prijavili takrat se še ni vedeli, da EME sploh ne bo. Ja, ker mi smo rekli, mi bi radi šli international. Tako. Ampak vi ste bili pač vsi tako, to se bo zgodilo, ne? Jaz sem pa takrat lih zaključeval diplomo in sem bil tako, jaz pa zdaj pač
a bom šel na Eurosong, pa jaz sem vedel, da bomo mi prišli na Eurosong. To meni ni bilo niti malo vprašanje, pa če sem vedel, da mi bomo prišli in bomo zmagali, to je dejstvo. Ne vem, če bi, ampak tako sem jaz to gledal. In takrat je bil pol, jaz sem zaključil diplomo, magisterij opcija in pol sem bil tako, ok, mislim, da je pač treba zdaj potegniti črto, tudi zato, ker sem jaz vedel, da to ne smem narediti po EMI ali pa po Eurosongu. Ker meni je mama vedno rekla, da ona je videla, da je ona sanjala, da bom jaz po Eurosongu šel. In ona je v vseh svojih vizijah videla, da jaz na Eurosongu še bom. Ampak jaz sem se pa zavedal, mogoče sem čist matematično po računu, si v glavi, da pač če jaz po Eurosongu grem, jaz vam čist zafrknem. Vi boste na najvišji točki, ko bo treba eksplodirati, treba bo turati, treba bo pokati musko. In jaz vam takrat rekel, sorry boys, čau, in vas bi to pač, bi bil pač težek šok to takrat, In sem se zavedal, da to moram jaz zdaj narediti, zato da vi lahko začnete graditi nekaj pač za naprej, Ja. In vse to je bilo v moji glavi, pač vsak dan, mesece in... Stari, ti si imel toliko problemov s nespanjem, z želodcem. Mislim, z vsem. Takrat je bilo pač... Jaz sem takrat, mislim že prej, ampak od takrat naprej pa res ne morem glutena več jesti. Recimo. Ja. Dobesedno. Res so to take stvari, ki vplivajo na te ful. A lahko prosim te poveš eno zgodbo, ki smo za nazaj vedeli, zakaj se je to zgodilo, ker ti si takrat že vedel, da greš iz benda. Nam ni bilo pa nič jasno v lifeu. Daj prosim, povej nam zgodbo, stari, kako si ti šel iz Ormoža. Ok, ampak sam da povem, jaz bi to naredil ne glede na to, Ja. A bi bil v bendu ali ne bi bil, ali karkoli, jaz bi to naredil še enkrat, jaz bi to naredil vsak dan, jaz bi to naredil jutri. Res ne bi. Ne, res ne bi. Daj povej, stari. Jaz bi to danes naredil. Ne, daj please povej. Jaz bi to zdaj naredil. Jutro greš z vlakom domov zdaj. Ne, daj please povej, stari. Prosim te, ta zgodba je, jaz še danes ne morem verjeti, da si ti to naredil. Ja. Torej, igrali smo v Ormožu ob... Kdo je igral pred nami? Vlado Kreslin. Kreslin, ja. Pa mi dva. Mi smo bili te zadnji, ne? Mi smo bili te zadnji, končali smo. Ob eni zjutraj smo šli na oder s tem, da je na pol špila zmanjkal našega špila zmanjkal benzina v agregatu in je Štrom ven vrgel, Štrom vse. V glavnem, končamo ta špilo 2:30 in vsi smo spali v eni sobi. V hostlu, tam... Ful pogradi. Tako, mislim, da je bilo 10 pogradov tam. Mislim, ne, za 20 ljudi je bilo za spat. Ne, za 10 ljudi, 5 pogradov je bilo. 10 ljudi je bilo za spat, no, ampak res, ja, veliko pogradov in vsi tam noter. Niko, ki sem vedel, da smrči ko žival. Ti, ki sem vedel, da smrčiš ko žival. Ne vem, kdo še vse, pol ekipe, Max, ne vem. ki je spal s slušalkami, ker je Niko smrčal ko žival, tega nam nikoli pozabil. Kiki, pa pač vse band. Tudi smrči, stari. Purič. Pač le, najslabša... Vita tudi, res. No evo, najslabša kombinacija možna. Tako, ne bi šlo slabš za smrčanje. Svaka čast Vita, da si tam ostala, da nisi šla z mano. Svaka čast Vita, da je, moramo to sam na break. Da vse. Ja. Pač. Res. No, anyway. In midva s Krisom sta šla prva hiter spat, da bova midva zaspala, zato da vi prijete, da midva že spiva in pol bova spala. In Krisu to res rata, Kris, ki zaspi, spi. Jaz pa ne, jaz pa prvo smrčanje, buden in ščepki, nima veze. Zdaj si me naučil, Kris, da si daš ta velike noise cancelling slušalke gor, pa da pol gre in to dejansko prakticiram. No, ja. Ste, se mi smilite, stari. No ja, ampak v glavnem, jaz se spomnim, da sem se zbudil 10 do 4. 20 minut sva mi da s Krisom, ali pa ne, 10 čez 4, mislim, da sem 20 minut spala, ampak ti si že spal, ker ste vi že žagali vsi. A ne? In ja, mislim, da je bilo res 10 čez 4 in jaz pač razmišljam, kaj bom jaz zdaj z lifeom. To je res neki 8 modelov dodatnih, ki ti ga... Ja. Kaj bom jaz zdaj z lifeom naredil? Ker pač spal ne bom. Jaz sem šel tudi ven gledati, če je kakšna druga soba, whatever, nič ni bo. Jaz nisem mogel nikjer biti. To je tako manično iz moje perspektive. Ja, ampak tako jaz sem zdaj bil buden do 4 zjutraj, čist sem uničen in jaz moram zdaj ves čakati, ko boste spali do 1 popoldne, prejem bomo mi doma, pač no way. No in jaz moram priti domov.
Jaz moram priti domov, nekako, kako bom zdaj prišel domov, prva ideja prevozi. Valjda gre nekdo ful zgodaj iz Ormoža v službo v Ljubljano, to se furaš, koliko je iz Ormoža do Ljubljane, 2 ure po moje. Nekdo bo šel zdaj enkrat, razumeš, 5 zjutraj varianta, prvi, ne vem, 6:30 pismo, ne. In to je bila čisto validna opcija, da pač bom pač do 6:30 počakal. In sem že ugasnil telefon in spet neki probam in pol, vlak, valjda, ne. Valjda imajo tle vlak. In jaz pogledam in vlak čez 15 minut. Jaz imam pa 20 minut do železniške peš. O ne. Okay? In jaz pač sam oblečem se, itak boste vi vse ostalo vzeli, sam oblečem se in jaz tečem ob 4 zjutraj na železniško postajo Ormož, kjer so bili še naši fani, pijani, da grejo domov in mene gledali, kaj tam pač... Ko ta model teče. Ja, in jaz sem pol ujel ta vlak in kupil karto za najmanj denarja, ker je bil vikend in je bilo znižan. Mislim, da sem dal 5 evrov, da sem prišel v Ljubljano. Koliko časa zrabo? Ja, istočasno smo prišli. Sem prestopil na Ptuju po moje, pa v Zidanem mostu, pa bil doma v 6 urah vožnje po moje. Ja, istočasno je prišel, 2 uri pred nami. Prišel sem 2 uri prej, pa spal sem ko angel na tem vlaku. Na vlaku pa. Ja, itak, lepo te ziba, uno. Ali zdaj še iz naše perspektive? No, ampak, ja, okej. Ne, ko končaš? Ja, mislim, ja, in pol sem prišel v Ljubljano in šel z busom še domov. Public transport. Koliko razlogov se mi zdaj da v lifeu, ne? Public transport, v glavnem, jaz bi to naredil še danes. Kadarkoli. Meni je to absolutno bilo vredno. No, jaz se zbudim, a veš, jaz se ful stvari ne spomnim. Tako, kjer špil, kdaj, kaj, kjer letni čas, ne vem. Tega dne. Jaz nam nikoli pozabil. Jaz se zbudim. A ja, pa jaz sem napisal message Krisu. In Kris še spi. Ja. Jaz se zbudim, Kris še spi. In nekaj kje pa je Jurko. Vidim, da še Nikota ni, verjetno so šli že kaj kafe pit pa to. In jaz dol na kafe, pridem dol v kafič. Kje pa je Jurko? Ne vem, ga ni bilo danes. Kako ga ni bilo, ga ni v posli. Pa če ga ni klej, kje pa je bil? Ne vem, ga ni ga. Ok, dobro, pač, ok, neki. Pijemo kafe, ful še časa, mine, pride Kris. Kje pa Jurko? Ja, Junc je mene SMS poslal, da je šel z vlakom. Ja, Brat, kaj nismo verjeli. Ja, valjda. Kaj nismo verjeli. Ja, okej. Dobro, in kje je Junc? Ne, Junc je rekel, lej, jaz sem šel z vlakom, nekaj ta pa ta, jaz nisem mogel. Dobro, no, okej, kaj je šel nekam pač. In mi pijemo kavo in pač noben v lifeu ne verjam, da si šel z vlakom. Ti moraš razumeti, da meni na kraj pameti. Ja, vem, ti v življenju za nič na svetu. Za nič. Ampak čist nič ne bi sploh pomislil na to, kaj šele da bi naredil to. Ne, res ne. Jaz lih to v mojih možganih, stari, da bi se jaz jutri usedel na vlak. 4 zjutraj. 6 ur domov furo. Stari pa prideš model na pol sveta, stari za 6 ur, da imaš do Ljubljane iz Ormoža. In dober, Jurko ta ni, stari. Mi štartamo, stari, Jurko ta res ni p***. Mi smo takrat dojeli, da si ti res šel, stari. Ja, in potem ste me klicali. Ja, in ti spal. A ja, jaz sem spal. Jaz sem spal na vlaku, Če se model furo 7 ur, Lih to je, stari, ti si prišel ob 1, mi pa pač ob 3. Ja, varianta, ja. Ne, to je bilo, jaz do danes pa mi spal nekaj do Mi tudi spal do 1. Ne, to je genialno. Jaz se spomnim, da smo se usedeli pred placem tlele na kavici. Na barček, ne? V barčku, ampak jaz se ne spomnim, da ne vem, če si bil ti že zraven. A si bil? Jaz imam v glavi, da smo bili mi 3. Ali pa, da si bil mogoče še ti zraven. Ne, jaz sem bil, vem, da smo šli pol do Logatca, ampak ne vem pa... Pa smo se do tebe zafurali v Logatec. To sem jaz nekaj zamujal, nekaj, nisem mogel. Zdaj sem jaz šel zraven. Ja, ti si šel zraven. No ja, ampak najprej smo se mi usedli tlele in... Kjer je mi? Mi minus Jure.
Okay. In pač ne vem, 3 minute small talka in pol Jurko, jaz sem se odločil, da grem iz benda. Jaz sem pač presežem, a veš, kaj v filmih, ko nekdo doživi nek šok, pa kar tinnitus mu začne piskati v glavi, pa pač dezorientacija, to sem bil jaz, pač tako. Jaz sem bil tako, Vedno gre pa POV. Tako, jaz sem bil tako, ne, pač nisi tega zdaj rekel, a ne, pač kaj. Nisi tega zdaj rekel in pač sem rabu sem pač full časa, ampak tam na ur, tako, da sem dejansko sam sprocesiral informacijo, sem rabu pol ure, preden sem karkoli sploh razmišljal. Pa ne vem, kaj smo se sploh pol pogovarjali potem, sam pač rekel si. In Jaz se tega recimo ne spomnim. Sam pa že vedel, No ja, ampak jaz, da smo se pol odločili, da je to toliko relevanten info, da pač gremo takoj v Logatec do Jureta in da mu še to povemo. Ja. In smo se vsi zafurali, ja. Da se vsi zafuramo, vseli smo se tam zraven Jureta v lokal. Na podaljšano z mlekom. Ja, Napoleona, to se pa spomnim. In pač še enkrat predal in takrat si ti pol rekel, da pač raje, kakor da se matramo z basom za drugo plato, da pač se raje zdaj umakneš, da pride nekdo, ki bo pač to iz prve posnel, da imamo pač realistične šanse, da to do Križank sploh izvedemo. Ja, kar se mi še zdaj zdi, da je bilo pač čisto. Ne, pač to je za 22-letnika v tisti situaciji the most grown up, ki sem ga jaz kadarkoli doživel, bom tako rekel. Jaz še danes ne vem, če sem kaj bolj v tok ključnem trenutku. Ja, exactly. Tako da, ne vem, bil je res vzel tla izpod mojih nog in pač ti si tudi, še vedno en izmed mojih najbližjih prijateljev in pač ne samo, da si šel kot član benda ven, ampak ti si pač kot moj najboljši friend v tem bendu šel ven takrat. In tisto je bil full šoker za me, ne. To je, ta luknja je še danes še vedno ni zafilana na enak način, kot je bila prej, bom tako rekel. No. Kako bi ste on tebe z benda vrgel? Dejansko. Ja, mislim, v drug band si nas prešaltil, no, bom tako rekel. Ja, razumem, ja. Tako da ja, ste bil kar šoker takrat. No. V bistvu je ful pomembna stvar, ki bi jaz rekel, jaz sem svojo glasbeno pot začel s tabo. In ko si ti šel iz benda, sem se jaz prvič v lifeu počutil tako sam. A veš, ker kakorkoli sem svoje življenje doživljal kot svoje in muziko in ustvarjanje vse, ampak nikoli nisem znal ničesar ločiti od tebe. In pol, ko si ti šel, sem se jaz moral tudi prvič v bistvu soočiti s tem dejstvom, da mogoče pa ne bo Jurko, a veš, tako, ko sem rekel, bo šel da študirati to, kar bo Jurko stari. Ja. Jurko bo šel stari kvantno mehaniko, stari ti ne znaš ulomkov deliti stari v 4. letniku, da je bod realno, da veš. Ampak tako, prvič v lifeu sem začutil, stari moj, da bom mogel pač živeti svoj life kot jaz, ne, kot sam in da all good, ostanemo prijatelji, vse bo to, ampak da kar enkrat ta glasbena pot, ki sem si jo začrtal kot najina v resnici, ne, nisem jo začrtal kot najina, začrtal sem si jo kot svoja, ampak sem jo pa poznal samo kot najina, ne. Pa kar naenkrat ni več najina, ampak je zdaj moja. In to je v bistvu bil zame najbolj tak težek moment, ki sem ga sicer, se mi zdi, da takrat kar handlil, tudi ko sva se midla dobila, jaz se spomnim, jaz sem se mi zdi, da razumel tvojo... Ne, ti si itak ste vsi razumeli, Ja. to nikoli ni bilo vprašanje, tako, vse je bilo vsem jasno, sam je bilo pač težko, ne. Ja, težko je in tudi jaz vem, da recimo moja mami, ki je isto pač poznala mene kot glasbenika izključno in samo s tabo v kompletu, je takrat prvič v življenju imela strah,
da jaz lahko padam, ker ne bom več imel tebe, a veš, kot berglo zraven, a ne. Pač dejansko, a ne, če bi, jaz sem vedno imel feeling, stari, če bom jaz padel, bo Jurko kle, pa tudi, če bi ti padel, bom jaz kle. Itak bi jaz bil bergla, ker sem ful manjši, ampak... Ja. In to je ful z***evan, stari, tako kot otrok, tako šele zdaj, ko gledam. In majke mi moje, evo, zdaj pa čisto iskreno povem, ta fotka, ki jo imamo zdaj kle, se pravi, mi dokaj se tle objemava, isto mava skoraj da ne iz Cvetke, po koncertu drugem v Cvetličarni, ki jaz jokam, ampak tlele sem jaz, pač tle smo vedeli, da ti greš iz benda, to je dejansko pač poslovilna fotka, ampak to fotko jaz iskreno zdaj mogoče celo tako prvič vidim, ampak video, ki ga imamo, ta novi val na koncu, ki se objameva, ki jaz jokam, to je edina vsebina, poleg mogoče nekih res globoko družinskih smrti, v lifeu, na katero sem jaz do zdaj jokal. Na nič drugega v lifeu še nisem jokal, pa zdaj mi gre na jok tako na polno. Ampak to je edina stvar, v katero sem jaz v lifeu jokal. Res. Nace, kako si ti to dojemal? Mislim, kje se ti vidiš v začetku te zgodbe? Meni je bilo takrat isto weird, a veš, zakaj bi šel ven iz take zgodbe, ki je v bistvu takrat bila pač lih križan, ki ste odigrali. Mi smo se v bistvu dobili v momentu, ko ste vi vadili, pač, a veš, tako za križanke, ne, to je bilo kaj? Konec avgusta, Konec avgusta, nek tako. In pač mi ni bilo jasno, takrat, ko smo se tudi mi začeli pogovarjati, da bi kao jaz v letu, se sam spomnim, da sem rekel, pač, da bi rad to od tebe slišal, ker mi je bilo pač tako, zakaj da bi zdaj ti to rad končal. Pač, ja. Mami je bilo neverjetno, ampak pač sem tudi štekal to, ker a veš, tako kot sem se v enem momentu odločil, da pač glasba je moja pot, ne glede na to, kaj, pač tako dobesedno sem imel moment v srednji šoli, ko sem si rekel, pač jaz vem, da znam biti z glasbo revež, da bom mogoče živel neko ne toliko v bistvu udobno življenje, ampak jaz nisem na svetu za nič drugega kot za muziko. Ja, Začutil sem to in to je nekje prišlo in to je nekaj, za čemer, pač, kar tudi nisem se prav odločil, ampak tako vem, da je verjetno tudi tebe to nekaj poklicali, da pač to ni zate. Oziroma, in s tem sem se nekako v bistvu takrat povezoval to. Meni je ful dobro, da si to rekel, zato ker jaz, ki sem vam rekel, da grem, sem jaz vam tudi rekel, da bom zraven, da najdemo zamenjavo, kolikor časa bo to trajalo. Tudi če bi trajalo leta, bi jaz igral bas, dokler se ne najde zamenjave. In B, da hočem, da ta, ki pride, ne samo, da boljši igra bas od mene tako neskončno, ker je bilo meni ful pomembno, da jaz, ki prijem na špilo Joker Out, da jaz slišim bas. To je bilo meni ful pomemben, da jaz prijem na špil in da bo to pokal. Ne, da bo tam en, ki ne bo znal igrati, ali pa pač ne bo ful dober. In druga stvar to, da sem jaz vedel, da če ta band razpade danes, boste ti pa ti še vedno muzičari jutri. Na kakršen koli način že, ampak boste muzičari. Medtem, ko jaz sem vedel pri sebi, da če ta band razpade na kjerikoli točki, jaz v unem trenutku ne bom več muzičar v svojem mindsetu, ker bom pač takoj šel na to svojo smer drugo. A ne? In to mi je bil tudi ful velika realizacija, da to ni to in da jaz pa bi uno, ker uno pa bi. A ne? In uno, če ne vem kaj, izgubim službo ali ne vem kaj, bom še vedno šel naprej v tistem, ker to hočem. A ne? In zato mi je ful bilo pomemben in lepo, ko sem mi povedal zate in potem še, da si ti mene poklical in rekel, dejva se dobiti. In so se dobila. Zato, ker ti si ta človek, ki si, jaz hočem biti muzičar. In pač ubijaš bas isto. Ne? Ti si točno ta in jaz tudi mislim, da si praktično edini v Sloveniji, ki je
bil takrat primeren za Takrat to bil vlogo. primeren za ta band, to je noro. Pač, Ne bi mogel biti drug človek. Res, to je čist noro, a ne? Spomniš, ko smo se mi dobila? Jaz sem ful dobro, mislim, tako res se spomnim. Ampak v momentu, veš, koliko so se dobile. Jaz sem že skozi ves ta čas svoje muzike, pa to sem že bil kdaj povabljen v kakšen band in probal sodelovati znotraj nekega kolektiva, kjer ni nujen, da pašeš noter. A veš, in tudi takrat sem to tebi rekel, dajmo probat, ker ni nujen, da bo. Pa se v bistvu spomnim tudi teh nekaj, kaj mene zanima, kaj ste si vi mislili, pač mi smo se prej že pogovarjala, spoznala se prej na oddaji in tako naprej, ampak jaz sem tle prišel na plac, ker smo mi neki džemali, kaj ste si vi takrat mislili, tako, kva je zdaj ta, veš, tako... Tlele si stal, tle sem stal. Pa Pino Paladino bas je igral. Tamle je stal Pino Paladino bas je igral in pač ker si prvi ton zaigral, je zarohnel čez plac. Jaz se prav spomnim, da pač nisem mogel verjeti, kaj slišim iz onega zvočnika, da prehaja. Tako, jaz sem bil, what the stari. Tako, ker do takrat sem bil tako, te bobni so neki glasni, pa neč se ne sliš. Prvič v lifeu sem bil tako, bas mi je čist preveč. Mislim, dober, ampak res je bilo tako, odpihnil me je stran, stari. Jaz sem po ta prvem komadu sem vedel, da je to glasbeno, da je to. Karakterno pač... Karakterno se mi zdi, da smo se ful hitro ujeli. Smo se hitro ujeli. Sej, mi smo, a veš, na začetku... Ja, sej bil ta vibe. Na začetku smo se mi pogovarjali, da pač Nace boš ti prišel kot... Kontraktor. Plačanec. Kot sideman, ne? In... Se je tudi prišel kot sideman. Se je prišel kot sideman in pač mi smo, ker pač valjda nismo bili pripravljeni iti na naslednjo fazo tega benda z novim polnopravnim članom, ker je bilo pač valjda tudi tumač, ampak sem lih, evo zdaj v iskanju raznih grup chatov starih za nas, sem videl en chat, ki smo ga naredili jaz, Bojči, Jure pa Jan, ki smo enkrat sedeli s tabo tle, to je bilo 2-3 mesece potem, ki si uradno, mislim, ki si pač začel z nami igrati. In sam sem videl, sem chat dolg tok, tako 5 SMS-ov in sam tako Bojči napiše noter. Sedeli smo vsi kaj da bi mi Naceta zdaj sprejelo band, ker je pač glupo, da se tle pogovarjamo o bendu. Na kafetu. Pa smo bili na kafetu, glupo, da se pogovarjamo. Sedel si zraven nas, ampak mi smo si pač tekstali. In... Kar bedno. Kar šupkasto, ampak kul, ja. Ne, pač... V bistvu ful lepo, no. Jaz se spomnim tega momenta, ker ste mi takrat rekli to, kao, če bi bil član benda, pa je bilo tako zelo... Tako nekje, ja, kul. Sploh tako. Jaz se tudi spomnim tega. Ja, okej. Se je bilo na hitro, ampak maj point is... Ne, takrat si ful se usedel, sorry, sam to bom rekel. Ful si se usedel v vibe. Dejansko je bilo tako. Martin, tako kot si rekel, v resnici luknja, ki če bi hotel zdaj zafilati točno to luknjo, bi ga pač ne gre. Ampak si prišel in si bil tako, luknja, tista, del luknje, ki pušča, dajmo tako reči, če bi lahko bila luknja več, kot to sam kar pušča, ta del luknje si zafilil, pa zraven nek tatu, si bil pa en drug, svoj tatu, a ne? Vsak ima svoj tatu. In ta del luknje si zafilil, pa si pa dal en svoj tatu, ki je pa ful lepo zaflikal sliko benda Joker Out. In to je pol nam v resnici zelo bilo jasno, ne? Mi smo čutili to. Pač nismo se rabili dobiti, bili smo sam tako, vzamemo Naceta v benda in pa vsak sem nam pisal, ja. Tega nisem vedel. A res, ali kaj to je prav čet? To je pač, vam bom pokazal, če nimam ga zdaj tle, ampak dejmo, ja. Drugače smo pa tudi mišli na izlet, če se spomnite. Jaz sem sliko iz tega poslov. No, se pravi, mi smo po križankah si šel Kris v Peru, na dopust in kao takrat ne vadati, jaz sem imel takrat nekaj časa, se naučil komade in isti dan, ko si domov prišel, smo mi šli v bistvu na koncert. Ja. In po temu koncertu smo šli kot za 5 dni v Pulo, na vikend. In takrat ste tudi vi meni povedali, mi bomo bi šli na Eurovizijo. Takrat je bilo to ena kao. Ja, tam je bilo, smo rekli, ok, zdaj pa gremo. Dajmo poklicati. Tam je bilo gas. Kako se pa javiti? Jaz se spomnim sam, da smo takrat poslušali mikse od
To se pa jaz tudi spomnim. Druga plata, mikse so se poslušali takrat. Todd Ne, Burke se- je pošiljal v Ne, Puli. izdana je že bila plata takrat. Takrat je bila plata že izdana, ker je to bilo po Ne, križanju. pol je bilo pa to. Mi smo v Puli poslušali mikse. Jaz sem očitno neki drugega. Enkrat smo bili v Puli, enkrat pa v Červarju. Pa Ne, kaj ne, je bilo v kaj. Červerju smo bili mi. Včeraj smo bili mi 3 enkrat, tako neki Ne, prčka. mi smo v Puli smo poslušali. V Puli Jaz smo sem mi Carpe poslušali Diem- mikse ne, od Todd Burka, stari. Katrina, pa to. Samo v nekaj. Puli sem tudi jaz bil. Ti si bil, to je bilo še prej. Ja, Mi smo šli ja, dvakrat. to drugem. V Pulo smo šli k tako. nam. Še to sem ne Se spomnil. pravi, v Puli smo bili pri meni, ker se je druga plata miksala in smo Ja. poslušali te mikse v kuhinji. Ja. Se spomnim. To je bil pa drugi izlet. Isto k meni v Pulo. Okay. Ampak jaz sam vem, da je bil oktober in tako toplo je bilo, da smo se kopali. Ja. Ful je bilo lepo. Mi je stvari lovila. Ful je bilo Pa dobro. Pa cigare, niti pa- ene niso ujeli. Niti ene, pa cigare zraven. To sem to lo. Alo, samo eno čisto hudo, sorry, čisto off. Sprav, mi do kadiva cigare, loviva ribe, ne ujameva niti ene. In zdaj pazi to. Nace ujame neki, vleče ven in prevleče ven neko ribico. In zdaj tle en random lik stoji in je tako, čekaj, ova ti je malo opasna, neki bom jaz to kao dal dol to ribo. Spomniš ti tega? In zagrab laks in stop na ribo in riba nekaj in on, ujem ti majku. In riba f***ne stran, stari, in je bila una, ki te zbode in ima neko in ga je čez copat, stari. Spomniš se? Ne, me. Je model prišel kao nama pomagati, da dol strn, kaj njega je pičla, riba je odjela, on je odjela in videl na koncu naprej z unimi cigarami. To je to. Ne, jaz sem hotel tle sam še reči, ker sta se mi dva dobila. Ne? Takrat, ko sta se pogovarjala, pač smešen moment, ko smo mi imeli v Rajderju za koncert, ki se pošle, ne, da mora biti en obrok brez glutena zame. a Ne? In jaz rečem Nacetu, evo, no, zdaj, ko boš ti, lahko pa končno vržejo ven ta en obrok brez glutena. In Nace, kva ti govoriš? Jaz tako, ja, pač ne morem glutena jesti in ti tako, ja, jaz tudi ne. In lej, match made in heaven. pač. Drugače se veliko enih stvari, ki jih imamo podobnih. Ja, tako, ja, ja. Vedno ste zdaj skozi leta najdel polhanenih, ne vem. Podpis. Kaj se mi zdi recimo, tudi. podpis, full neumno, ne oba zelo brezvezna, ampak oba dva vem, da so fena Trailer Park Boys, takih, ker noben od njih sploh gledal, ni tak, full nekih takih mini. Še ena recimo stvar, kadar je bil Pinota. Jurko, Pinota, kadar je bil Jurko v bendu, sem vedno si z njim delil sobo. Vedno sem bila mi, da si bil. Zdaj si pa tudi vedno znate, tam delim sobo. Jaz sem le edina, ker nisem smrčala za to. Ja, sej znate, tam so še vedno tako. Top. Domžale. Jaz sem Domžale, živel v no. tej kapi. Jo. A veš, to pa vem, stari. To si pa iz New Yorka pripeljal. Ja, Brooklyn. se A spomnim. tukaj smo bili predskupina. Tukaj smo bili predskupina Siddharti. Sidarti. Dober špil. Ja. Po skupina Siddharti. Za cancelled fotka. Tlele smo To snemali je bil naš prvi prvi photoshoot. photoshoot ever, s tisto še nekar. Šarao Tisa. Shout out, res. Prulček, ne? Ja. Prulček, stari. Legendarni prulček, stari. Smo feeling, da smo se mi v prulčku pogovarjali 6 ur nazaj, Jurko, s tabo. To so To je, vsa ko smo- darila, ki smo ja, jih dobili, ko ko smo ta- razvažali. razvažali majice. To je- Majice med. To je bilo res lepo. Tvoje darilo je tam. Kaj si res? nam dala? Kaj smo ti pa dostavili? Ja, čakaj, Na to. vrhnko je. Na to- vrhnko, to je Jan Pol. Lih točno to, ko smo pač furali. Jaz sem imel kao to neki vrhenka, okolica in ta severna Primorska in ne vem kaj. In prva bajta, na katero sem dostavil, potrkam na vrata in Katarina, Noro. evo ti polaver. Ja, Katarina je pa danes naša, bi rekel, da social media oseba, tako da nikoli ne obupate s svojimi sanjami, da boste del naše ekipe. Ej, ta fotka, pazi to, ta fotka je meni še danes tako huda. Ja, meni isto dobro fotka. Pač, tako mi je, kot da je za eno serijo, ki so napovedniki, za, mislim, naslovne za serijo. Až da ta luč je še vedno v modelu. A je, Ja, a je, res? ja, vsakič če čez oken vidim. Stari, stari. še kar kdaj, ja, Pa lik sem bil na tam. mačo, še vedno je tam pač. Previše para. Ne, to je bilo fiks nekaj, da niso moje. O, to pa je moj, sorry.
Bojan, ti si res toliko mimov naredil, pač, Sem imel res dobre mime, stari. To je z Eurotripa. Ja, sorry. To je župe. To smo pa Kiki pa jaz na poti iz Kesla. Kesla, Jurko, se pomniš, ko smo še igrali prvega? Ja. Ta prvega, ta Velzga. Legendary, ki si bili vsi. Ti si res legendary. Daj predvaj to. Kako se... Mi kar v kleti od fursa, pač, kaj je to? Jan, valjda, čeprk. Je še sam napeljal, tako konc. Ne, to se ne sliš, čakaj. To se ne... Včasih sem tega komada. Koliko je to random? To je bil fiks. To je fiks model, pa le koliko dolg intro. To je pri TikTok. 1 minuto intro, te. Aristini do plesa zraven mojega telesa. Kdo pa to snema? Do krika od mojega dotika. Aris, ne misliš name, kot z luno se igraš. Aris, nisem v mislih, ko njemu se predaš. Živ Instagram, fanti so mi dali nalogo, da vam pokažem uvodni riff za nov komado Mamljeno telo, ki pride ven 15. novembra in evo. Huda. To bi še danes imel, ne? Drugač, kje un Instagram trap, stari. Ok, Martin, tukaj smo na koncertu v Ovševodnjah. Kakšni so občutki? Imamo se ful dobro, kakor lahko vidite, je ful ljudi, da prišlo. Zdaj smo tukaj pred nastopom, po mojem bo super, no. Dopoldne nam je bilo super, zdaj bo pa še boljše. Si kaj nervozen? Ne, na gospodarskem nastopu nam šlo tako dobro, da sploh nisem nervozen. Ker glasek. Dopoldne si igral za učence, za mlajše, torej, kakšno misliš, da bo sprememba? Pot za zmer ista. Meni se bomo malo lažji. Mislim, da bomo kar zažgano in da bomo zadovoljni. Kaj pa misliš, kakšna bo reakcija staršev? Mislim, da bo se dovoljno. Ne morem več desno, to je to. To je to. Prišli smo do konca, fantje. Pogledali smo neskončne količine materijala, sprehodili smo se čez kar nekaj let dogajanja. In kaj ne rečem, one boy, 1000 feelings. Težko bi boš opisal Martina Jurkoviča. Martin, brez heca, najlepša ti hvala, da si vzel čas, da si kljub svojemu zelo, zelo resnemu življenju si vzel cajt za to zajebnico, ki jo mi še zmer zganemo in iz katere si uspel pravočasno pobegati. Z največjim veseljem, fanti, res. Ja, jaz sem res vesel, da smo to danes naredili. V bistvu se mi je zdelo tako ful terapevtsko. Res deluje. Težko bo to topati, to epizodo. Marsikaj sem si v resnici jaz v glavi danes pucal med tem, ko smo se pogovarjali, tako da hvala ti, pa se mi zdi, da ti bo marsikdo iz publike še zelo hvaležen za tale pogovor. Ja, hvala vam, fanti, res anytime. Rekel bom samo eno stvar. Čaga. Čaga.